Torej, lepo pozdravljam tudi gosta. Zdaj gostja bo se malo prehranjevala. Moram. Mi smo to že opravili, ona je bila ta čas na cesti. Ne, na faksu. A, na faksu, aha. Razen tega, tudi tega ne bi jedla, kar je tam bilo po vsej verjetnosti. Ja, polno vredno. Neka majoneza, brez kolesterola. Ne, aha, še nekaj boljšega. Pašteta. Pašteta, dobro. Zdaj, namen našega današnjega tukaj te delavnice je, da bi malo osvetlili delo v našem torej tretjem modulu. Mi smo v okviru modelu izobraževanja za mladinsko delo delali na razvoju magisterskih programov, to smo predstavljali včeraj. Izgleda, da bo nastal še en specialistični enoletni program. Matej je predstavil, mi smo na začetku to imenovali neformalni model, ampak sedaj smo ugotovili, da ne gre za neformalni model, ampak da gre za model izobraževanja mladinskih organizacij. No in tukaj v modelu, v formalnem modelu, ki se pokvarja s srednjimi šolami, smo razvili predmet, bi lahko rekli, za izbirne vsebine, in sicer predmet mladinsko delo, ki ga bodo začeli jeseni izvajati na drugi gimnaziji Mariboru, konzorcijskemu partnerju. Zdaj pa glede na to, da bo v teh dneh rodila soavtorica tega dela, smo rekli, da pač nima smisla jo vlačiti sem pa potem še tu imeti neko akcijo rojevanja. In smo potem smo tem zastavili stvar tako, da bi namesto, da bi predstavljali ta izdelek, da bi se malo pogovarjali o povezavi šolskega pa pedagoškega polja pa mladinskega dela. Tudi zato, ker je cela operacija ESS delana na Ministrstvu za šolstvo, pa nek način neke vrste napol legalna, ne, to ni pravi izraz, no. Pač nek klon projektov ESS, ki so delali na Ministrstvu za šolstvo, zaradi česar smo se tudi mi morali mrežiti z organizacijami iz pedagoškega polja. No, in zato je tukaj Drago, ki je na nek način Pintarič. Jaz upam, da ga nekateri poznate, gotovo ga poznate. Ja, vladen dijaški dom Ivana Cankarja, edini mladinski center, oziroma, kako bi se tema rekli, mladinski center, statusa mladinskega centra, ne, strani urada v dijaških domovih. Pa torej je na nek način učitelj, pedagog, pedagoški delavec, istočasno pa mladinski delavec, ne, in od njega bomo pač, jo bomo probali tukaj za to, ne okroglo, ampak kaj že to, ravno mizo, malo slišati, kako on vidi to možnost, pa to sodelovanje šolskega polja pa mladinskega dela. Zraven je naša sodelovka dr. Vesna Vukodina, ki je sodelovala pri pripravi strokovnih podlag, lahko je na naši spletni strani www.mladinski-delavec.si, vse vidite tudi njeno, kjer je tematizirala vprašanje patološkega narcisa v današnjem času, s tem tudi povzročila strokovno zgraženje. No, ona to imenuje zgražanje, jaz pa rečem polemiko, ki je pa nismo pripravili do konca za naše strokovne skupine, češ da na nek način tematizira svoje lastne fantazme. Zdaj, presenetljivo pa je to, da te njene lastne fantazme so padle na plodna tla in skupaj z učitelji slovenskimi in tudi z nekdemi mladinskimi delavci po mladinskih organizacijah je izvedla cirka 80 predavanj v njenem stilu, torej tamo... 220 je dostaj. Koliko? 220, ja. No, v tem sem želani. Ja, to je, ja, vse. Mislim, ne, nica sem če kdo zaučil tudi, da ne. Ja, vse sem si prijavljen. Torej, delavnic, ki so pa, in še kar trajajo, ne? Še kar trajajo. Še kar tako tedensko trajajo. Namreč, ko pa govorijo te svoje fantazme, vsi učitelji to fantazme, tudi mladinski delavci jo prepoznajo. No, tako da bomo tudi potem njo prosti, da bi nekako zornega kota, torej outsider, ki je z vidika mladinskega dela, ampak insider, ki je z vidika pedagoškega delavca, sicer na univerzi, govorila o tem odnosu pedagoškega dela na institucijah pa mladinskega dela. Je pa tukaj tudi po diagonali Nataša Kajbor-Gorjuk,
Zdaj ne vem točno, kako se smem predstaviti. Lahko te predstavim zopet kot delavka dijaškega doma Ivana, dijaškega doma Celje, ki je tudi konzorcijski partner in je sodelovala delo te srednje šolske skupine. In sicer ona je pa s kolegico iz srednje prometne šole, ki je tudi sodelovala kot konzorcijski partner v naši mreži, sta razvijala nekatere vsebine, s katerimi bi lahko popularizirali mladinsko delo v negimnazijskih programih. Torej, k temu se strokovno reče, kako že so? Poklicnem. Ali pa strokovno srednjo šolstvo, ne? Strokovno srednjo šolstvo, ki je tudi včasih, ali še zdaj se reče poklicno. Ne? Poklicno je srednje. Poklicno je srednje strokovno šolstvo. Ja. Tako da, jaz pa sem vodil delo te skupine, pa dovolj delo skupina tega, znam tega formalnega modela, ja. Ok, toliko za zdaj. Ja, tukaj bi še moral biti ampeloza, ampak je nastal komunikacijski šum. Zdaj ne bi razlagal detajlo. Jana Pelozo ste danes že spoznali. On bi pa naj govoril tudi kot mladinski delavec, kako on vidi to možnost sodelovanja mladinskega polja pa pedagoškega polja, ker dosti z svojo organizacijo brez izgovora dela v šolskem polju. Ampak jaz mislim, da imamo tukaj dovolj govorcev, vas je tudi dovolj, tako da to uro pa pol lahko veselo preživimo. Zdaj pa, zdaj če pa se bo Vesna razgovorila, potem smo tako lahko tudi do 9. Pa se nas vano smiki ven zabrišajo. Ja. Draga se je malo bal, kako bo on lahko parilo, Vesna s nekaj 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 nekaj. Ne, ne se. Vesna, ne glede na to, kako zgledajo ljudje tolerantno. Mislim, mislijo ljudje tolerantno. Pa... Dokler je, ne more govoriti. Bo dolgo jedna. Tako da je še 15, kakšen prigrizek, ja. Matej je danes tudi na prejšnji okrogli mizi Quo Vadis mladinsko delo, pa tudi v Vrnomu večkrat omenjal, kako se mladinsko delo umešča med družino pa javno sfero. Zdaj, to ni govoril na pamet, ampak je to posledica lahko. In sem potem jaz malo to izbrskal, pogledal, pa sem nedal izsledke ene raziskave, torej Mladina 2000, podobne v Mladina 2010, kjer mlade sprašujejo, komu najbolj zaupajo in komu najmanj zaupajo. Zdaj, ne bi utrujal s procenti, ne? Ampak nastala je taka schema, kjer je ta desni del, zdaj ne vem, če se tukaj sveti, ne sveti, no, ampak vse vidite, kaj je desni del. Desni, ja, zdaj pa levi, tako kot je Sloveniji, vse je zmešano, ne. Torej, desni del, torej zelo nizko stopno zaupanja imajo institucije, mediji, sodišče, ekološka gibanja, slovenska vojska, EU, NATO, predsednik države, šole, učitelji, politika, duhovniki, cerkev. Medtem ko zelo, če se pravi, če so tu procenti, recimo okoli 10 odlični procenti, ne? Praviloma so pa nižji, so pa procenti nad 70, družina, prijatelji, bratje in sestre. Izjema je Bog, ki je nekje v sredini po odstotkih, tako da sem potem jaz to razdelil na tak način. Torej, družina, prijatelji, bratje in sestre, to je nekaj, kar sodi v sfero zasebnega. Ne? Vse to, kar smo tu našteli, je nekaj, kar je povezano z javno sfero in tudi z formalnim delovanjem v družbi. Ne? In glede na to, da imamo na eni strani institucije z nizko stopnjo zaupanja in rečemo institucijo, družino in prijatelje z visoko stopnjo zaupanja, se mi je samemu po sebi zdelo, je nastala slika prepada med obema sferama, ne, z vidika tisti, ki so bili vprašani, torej mladi, torej v raziskavi so pa to bili pač po slovenski definiciji, ne, 15-29. Ne, in ker je to tako velika razlika, je to za en prepad, ne, ki se pa umešča nekako v polje pol zasebnega, pol javnega, ne, recimo temu tako, ali oziroma polje mladinskega dela, to, kar je tudi Matej. Zdaj sem še en dodatek razvil, nekaj, ko vidiš ta prepad, ja. Lahko rečeš sam, Bog pomagi. Bog pomaga. Ja, Bog pa motri vse skupaj, ne, in pomaga. Ne. Zdaj, v katero smer bo pomagal ali odpomagal, je pa po vsej verjetnosti odvisno tudi od naše akcije. Ne. Pa akcije tisti, ki danes ni tu, ne, oziroma izpopni tu. Pa ne mislim na novinarje. Ne.
Ja, no, mogoče čisto oko za ovo, tako da bi imeli morda neko plastično predstavo, ali pa danes se popularno reče, da bi si lažje predstavljali izziv mladinskega dela, ne, ki se seveda konča pred vrati družine, ne, delno pa tudi malo prehaja v polje formalnega oziroma v polje nekaterih institucij. Ne. V vsakem primeru se pa v veliki meri umešča ravno tu noter. Ne. Torej, ven del, česar bi lahko, kar bi lahko imenovali civilna družba. Aha. Ja, ok, fajn, da imaš še šest na računalniku, nisem našel vprašanje. Ja. Vidim pa, da imaš ti vprašanje tu. Ja, nekaj je bilo. Ja. Ja. In bi zdaj jaz kar, bi kar začel. Ja. Vesna. Vse, ti še lahko malo prežvekuješ, ne? Ta je polno vredno, tako da te ne bo zazbavalo, ne? Bo pa bolj počasi, ne? Ti mislim, da si to belo moko jedli, to kar zaspano, rataš, kar če želovcem začneš misliti, ne? Ja. Torej, Drago, ti delaš v dijaškem domu, si sicer tudi, ne vem, kaj si učitelj, vzgojitelj, kak se ti reče? Ba, študiral sem zgodovino, sociologijo, to dela kaj? Se slišimo? Dela? Ne, to je meni se zdi za snemanje. A ja. Zdaj, ja. Okay. Dela vse, mislim, da se, zdi, ja, dobro, če je tako. Ja, to dela za učenje. Ja, po profesiji sem drugače, mislim, študiral sem zgodovino, sociologijo, potem sem se nekaj časa se učil v srednji šoli, potem sem se pa zaposlil v dijaškem domu in se mi je to tam tako, dejansko predstavljal en izziv in sem tam ostal. Zdaj recimo zadnjih 16 let delam v dijaškem domu Ivana Cankara in ko sem prišel tja, v začetku sem našel pač, že prej sem delal recimo z mladimi na področju medijev, domskih časopisov in tako dalje. V Dicu sem pa ustanovil, bi se začel z domskim časopisom, skupino Pozitiv in pol se je iz tega razvilo, se pravi, delo na z različnimi medijami, na projektih in tako dalje. Ne. To, kar bi rekel, pa mi je zanimivo, ne, da kot ta raziskava kaže, ne, zdaj, naša neka prednost je, ampak tudi, pravim, ko sem se jaz s tem začel ukvarjati pa za to skupino, dejansko mi nismo imeli nobenih takih ambicij, da bi jaz danes tle vam govoril, ne, ampak to je prišlo sproti in je dejstvo, da ravno dijaški dom je nek prostor, ki recimo je na domestek neke družine in je neki ambient, ki je prosti čas in zato recimo je samo po sebi to neko neformalno izobraževanje, ki ga zadnje leta tako imenujemo, prej se imenovalo recimo vseživljenjsko učenje, pred tistim ne vem kaj točno, interesne dejavnosti tako dalje, je idealni prostor za ta prosti čas. Ne? In zato se mi tudi zdi, ampak če zdaj se vrne na ta čas recimo, ne, kako se zadnje leta dogaja, mi recimo v Dicu tudi imamo recimo en slogan ali pa logotip, ki ga uporabljamo, se imenuje Dice svet, ne, to je ena stvar. Zadnja leta, recimo, ko vedno imamo neke projekte malo širše, v katere vključujemo vse naše dejavnosti, se pravi, tudi na polju umetniške ustvarjanja, recimo gledališki predstav, zdaj delamo recimo z grafiti, video, spletna umetnost, kolesarske delavnice, mislim, vse to, kar se dogaja, ne. Vse te stvari dejansko imamo pod nekim širšim projektom, zdaj se to recimo imenuje projekt Biti. Ne? Projekt Biti je pa recimo, da se mladi o zavedanju, ne? Se pravi, se zavedajo svojega mesta, položaja v odnosu do okolja, do drugih in do nekega prostora. No in zdaj, ta Biti projekt je zato zanimiv, ali pa če to povežem s tem, ne? Dice svet, da je to en merljivi prostor, v katerem je možno recimo videti, ne? Učinke meriti, ne? In recimo spostaviti neko okolje, v katerem se mladi, se pravi, prvič dobro počutijo, odeležijo in celo dobijo možnost, da lahko to okolje na njega vpliva in spreminjajo. Ne? To se mi zdi sila pomembno in mislim, da je tudi zadnja leto, recimo, ne, ta gospodarska kriza ali pa vse, kar, kako ta svet gre, ali pa ta globalizacija, ki je tako nezavedno začela pritiskati na ljudi, nam grejo prid, ker oni tu čutijo neko varnost, ne, pripadnost in da recimo na ta način, recimo, smo mi njim blizu in tudi recimo se trudimo, ne, se pravi, da ustvarjam nek ambient, ki je vse temelji na nekem nizkopražnem pristopu in prostovoljnosti in na ta način recimo se pač ta stvar premika in po udeležbi, po rezultatih, po tej pripadnosti, predvsem pa po tej klimi, ki se v tej ustanovi čuti, vidim recimo, da ta stvar in to deluje. Ne. Je pa recimo čist kompatibilno z vsemi temi na srečo, ne, kampanjami, ki nam pol tudi omogočajo, da lahko dobimo za to denar
in da recimo kaže, ne, od kompetenc, veščin in tako dalje. Ne. In tudi mednarodno se vključujemo, imamo izmenjave, bi pa rekel, da statusno je pa ravno to, da je ta skupina Pozitiv se recimo leta 2000 organizirali kot društvo, kot nevladna organizacija in da delamo, se pravi, jaz sem zaposlen v Dico, ampak da vrsto teh mladih, ne, ki so skozi to šli, ostaja not kot tutori, mentori, vodje in recimo tudi, kaj znam, so precej uspešni, ne, tudi na en način zaposljivi na način, se pravi, ne, da na ta način tudi danes marsikdo od njih služi denar. Ne. No, in kaj ti si zdaj učitelj? Nikoli nisem ločil in pravi, ne moreš ločiti. Ne. To je, jaz recimo sem pristaš nekaj, ne, tudi te stvari, ki sem jaz, so nek holistični pristop, ne, ki pomeni, da recimo ne moreš stvari secirati. Ne. In mislim, da je tisto, če bi sam sebe ocenjeval, ne, pa ne, da bi recimo sebi, mislim, kot neko svojo prednost čutim ravno to, da sem od začetka me je zadeva zanimala, ne, sem to začutil kot neko poklicenost, ne, že ko sem v Zasavju delal z takrat bivši Jugoslavi še z Rudarje, pa z Bosančki, ne, pa smo nogmet igrali, pa Zeitung dela, ne. To je bilo v Trbovljah, prej še pa v Hrastniku, ne, to je bilo Rudarski dom, ne, in od takrat naprej mi je to vedno bilo, ne, da sem recimo iskal, ne, neko skupno točko, se pravi, ta strok, ne, in pol iz tega ti dobiš nekaj, ne, kar recimo lahko delaš, ne, se pravi, z njimi, ne, in tudi je neka zadeva, da pozneje, ne, ko sem prišel, ne, se pravi, da dobiš na ta način tudi bi rekel lahko eno karizmo, ne, ampak vedno je to stvar neke, vedno je konkretnih ljudi. Ne. In tudi zato mislim, da mladinski delavec je poklicenost in te modele, ki razvijamo, mora res biti tak sistem, da bodo prišli ljudje tja že skozi neke, ne, se pravi, samo opredelitev pa neka cedila, ne, se pravi, z nekimi CV ali pa tako dalje, da bodo lahko v tem polju delali, pa mislim, da ljudje, ki tu sedijo, ne, so no, ampak, v tej smeri. Vječen, ne. Mene še vedno zanima, ja. Recimo, tvoj dan tak, kako poteka. Ti prideš v službo v vaš Pozitiv ali prideš v dom Ivana Cankarja, ker pač paziš, da jaz imam, jaz sem, moja plača, jaz sem vzgojitelj v dijaškem domu, ne, in recimo, dobro, imam tele zdaj, ko sem sata leta to delal, imam status, recimo, kaj je ta svetnik, ne, ampak drugače oddelam 6 ur, ne, svojega pedagoškega dela, ki ima to skupino, ampak recimo tudi tle je tako, da skupina zdaj formalno šteje 28 ljudi, ne, za kateri recimo jaz delam vse iste stvari kot moji kolegi, ampak po drugi strani, ne, se pravi, je pa hkrati, ne, se pravi, delam vsemi drugimi mladimi v tem domu, ki ene stvari zanimajo, ampak zdaj se je to razvilo ravno skozi ta leta, da jaz recimo že imam nek, kot neki koordinator, da moji bivši dijaki so mentori ali pa jih vključujemo ali pa recimo dosti recimo zdaj tega vrstniškega učenja, ne, recimo zdaj to je res zanimivo, ne, da tudi zdaj smo imeli ta teden podelitev nagrad, priznanje za maturante, da že imamo maturante, ki po 2 leti so že mentori, ne, recimo neke stvari v vlade ali pa z neko pomočjo, tako dalje, tako da gre za to neko koordinacijo in ne vem, evo, ta teden sem bil recimo 3 dni cele dneve tam zato, ker so take stvari, drugače pa gledam, da grem daj tudi domov, ampak to spet pomeni, da pišem na računalniku za projekte, poročila, tako dalje, ampak mislim, da marsikdo tle ve, kako to gre, ne. Aha, torej si, torej nisi ravno tipičen učitelj, ne? Jaz se pravim, ja, ne predavam nič konkretno, ampak recimo imam pa seveda, ne, v bistvu tudi v domu, ne, z ravnateljico sem v tem timu, ne, ko recimo smo razvili, ne, te razne tudi, recimo orodja, ne, imamo mapo Dice svet, recimo, ki beležimo vse te stvari, recimo, in podobno recimo, ne, tudi ko, kake publikacije izdajamo ali karkoli, ne vem, imamo ta stalni program, ki smo kreatori, ne, kot prostor recimo, ne, ne vem, vsak četrtek včer recimo smo imeli nek veliki event, ki so ga isto zanimivo, da je vključen bilo eno 60 dijakov, mogoče zdaj, ne, ko so delali ples je ples, ne, pa recimo, ne vem, gledališko predstavo, prejšnji vikend smo bili v Naptuju recimo za novo predstavo recimo, ki je tudi nastala s temi dijaki, pa recimo mentori so moji bivši dijaki recimo, ki te vodi, tako da ta stvar je kot neki vrt, ki je rasel in je pa zmeraj recimo, ne, kompatibilen pravim s tem, ne, pravim, ne, kar se tudi na zunaj dogaja, te kampanje in tele okviri, ki nam omogočajo, ne, da tudi formalno, ne, vedno zavijamo stvari tako, da pašajo v sistem, da dobimo nekaj denarja in da recimo vrsta teh, samo to bi še rekel, ne, teh mojih bivših dijakov, ne, oni imajo recimo, kar lepo število je doseglo tudi status
ki ga še zaenkrat še imajo, ne, samostojnega kulturnega ustvarjalca, ne, kako se zdaj zadnjo imenuje. Ampak vidki varianti, če ne vemo, kako se bo to. No, ampak recimo to imajo ma, in to meni pa nam omogoča, da je lahko polo z temi normiranimi stroški, da je plačujemo neki honorar, ki ga pa sredstvo pridobivamo skozi razpise, tako dalje, tako da. Ali pa oni recimo so tudi ta neka znanja razvili, da v Ljubljani imajo srečo, da lahko delajo po vseh teh velikih eventi, kosenci, lučkari, tonci in celo kakšne svoje lastne projekte. Ne? Tako da, ampak pravim, to je se je nabralo v teh 16 letih recimo. No, ko smo imeli uvodno konferenco pri vas v domu, smo tudi z ravnateljico, se imel možnost govoriti. In sem imel občutek, da te zelo podpira pri tem delu. Ja, sej, to je ključno bilo. Ne? Jaz recimo tudi ona, jaz, ko sem prišel iz Zasavja, ne, tam recimo, ko sem delal, smo izdali neke stvari, tudi sodeloval sem v nekih publikacijah, iskanje in tako dalje, ne, tako da je bila neka srečna okoliščina, da je ravno Dic praznoval kar precej velik jubilej, ne, 50 let Dica, 115 Marjanišča, ne, in je nekako mi je bilo to delo ponujeno in od začetka je ta podpora bila in seveda, v enem delu kolektiva je bila velika podpora, ampak recimo sem kar skozi težko leta šel, ker so bila nasprotovanja velika, ker, ne, ko delaš tako z mladimi, rdečimi kmeri, ne, je prišlo je do teh konfliktnih situacij, ker so se stvari začele spreminjati, ne, da so oni dejansko, ne vem, da so lahko kamero dobili pa uporabili, da ni bila zaklenjena, pa ne vem, do česa vse, ne, ampak to, ta podpora je bila bistvena in mislim, da je tle direktor res ključno vlogo odigrajo, ne, da nekoga najdejo, pa strukturo delajo naprej, da. Prav tebi je služba profesija pa hobi istočasno, oziroma eksistenca ta materialna pa hobi. Ja, ne vem, to je, zdaj sem že toliko star, da se zdaj sem že toliko star, da se ne smem biografije pokvariti, ne, tam, ja. Delam tako naprej, kot sem do zdaj, ne. No, ja, zdaj pravzaprav nisi najboljši primerek tukaj, ne. Ja, verjetno res ne. Ker ste atipični, torej, ta dijaški dom je kot pedagoška institucija atipična zato, ker ima tako razvito to. Ampak mislim, ja, da taka možnost obstajala, v mnogi institucije obstaja, ne. Sploh jaz bi rekel, da sem jaz neki tajkun, ki je izkoristil leta tranzicije, da sem začel v domu delati tisto, kar lahko bi vsi, ne. Prostori so bili, mi smo začeli te prostore recimo tržiti na ta način, da smo dali kakim prijateljom, ki jih poznam, da so zastojn lahko v njih vadili, potem so oni delali zastojn za tamalimi in to smo mi tako začeli to kepo valiti in na koncu so prišli denarje, pol recimo celo, ker na srečo, ne, to je pač javna skrivnost, da domovi v Ljubljani imajo možnost, da se ukvarjajo s poletnim turizmom in ravnateljica, se pravi, denar se ni porabil, se je šlo v kakve adaptacije, naredili smo se galerijo, ne, ko je bil jubilej, pa recimo, ne vem, ta gledališki prostor in pol se nekako, ta logistika je sama, kot je bila neki veliki vložek in recimo se je dalo z njo, v začetku smo odprli ta dom, recimo, da so prihajali ljudje, se pravi, ne, tudi mi zdaj redno sodelujemo z gledališče kot so Ptujsko, tako dalje, da recimo najbolj eminentni slovenski gledališki igravci pri nas vadijo del predstave, predno grejo Ptuj, zato zastojni igrajo, tako da je ta ustanova, bi rekel tudi za mlade, ne, ker se mi zdi zelo pomembno, ne, kot dijaški dom, da pridejo iz province, ne, da se integrirajo in da recimo, da je to toliko odprto in da srečujejo te ljudi, ne vem, ki jih vidijo recimo, ne, po televiziji ali kjerkoli ali pa recimo tudi vse te, ste videli te konference, mi smo prav veseli, če kdo hoče pri nas biti, da vsi bi prijete in da so oni navajeni, da je to čisto normalno, da ljudi, ki jih vidijo v medijih, kjerkoli, da, mislim, ne vem, to je bil nek tak, ampak to je bil res pogum, se pravi, ravnateljice vodstvo, da smo mi s tem začeli, ker ljudje recimo sam vemo v šolstvu, ne, vedno govorijo na neko izgorelost in tako dalje, iščejo opravičila, ne, ali pa recimo se primerjajo, da ne bi kaj preveč naredili zastoj, ne, v bistvu pa trpijo in pole. Tisto, kar se mi zdi pomembno v takih ustanovah, je ta klima, ne. No in to bi še rekel, mi je bilo zelo zanimivo, smo imeli eno mednarodno konferenco, ko smo imeli mrež za medkulturni dialog, recimo in to je čist prav ta platforma za medkulturni dialog na bruseljski ravni EU, partner komisije, ne, prav resna zadeva. Ne ta medkulturni dialog, ko je bil v te. Ne, prav to je za civilno, ne, se pravi, to je partner Evropske komisije, ima ta status, ne. No in pol, ko so te ljudje prišli, smo imeli razne teme cele Evrope, ne, romska tematika je bila, se pravi, tematika džamije, religije, tako dalje. No in te ljudje, ko so prišli, je bilo ena zanimiva, ne, njihova percepcija tega prostora, pa te klime, ko to mi ne vidimo, ko nekdo vstopi, pa te reče, pa tle, ne, kako se ljudje obnašajo, kako živijo, ne, in v tem smislu bi se lahko, recimo, bi pohvalil to našo ustanovo. Jaz mislim, da smo mi
boljša klima, ne, in ta dom je boljše kot je naša družba zunaj in zato recimo, ne, se te stvari dogajajo, ne, da se tudi tako počutijo. Ne. Tako mislim, da je tudi še en indikator, pa nisem, da je to nobena propaganda, da zadnje leta dicma recimo vedno 31 ljudi preveč za vpis, drugi domovi pa nimajo. Ne. Se pravi, ker upad ljudi je, ne, ampak to je tudi razlagan, da imamo ogromno informatorjev, ne, ki svoje prijatelje privabijo in se dobro počutijo in se pravi, več ljudi pomeni več ljudi. Ne. No, danes smo za tem omizu tudi pa Klementa Mlatarja druge gimnazije, ampak je nekje v tujini, tako da Drago tudi zastopa kompletno šolsko polje. Zdaj, predno bi Vesno malo, zdaj že prebava dela, ne? Vrede, že dobila cukr, vrede. Kako ti vidiš, kakšne so možnosti šolskega polja? Danes na okrogli mizi Kovadis mladinsko delo je bilo izrečeno, ne, da je neprimerljivo, da je to velika nevarnost za mladinsko delo, da se lahko izgubi v šolskem polju, ker so tam resursi, ki so na razpolago, neprimerljivo večji. Ne? Torej, število zaposlenih, hiše, glavne, statusi, plače, vse živo. Pa ne vem, mislim, da recimo zdaj, ne, prvo bi rekel, da je velika nevarnost za tole neformalno izobraževanje, ne, se pravi v šoli, ne, je zelo že blizu formalnega. Ne. Mislim, da najprej dve stvari so, ki so meni zelo moteče, recimo je to terminološko, recimo, ne, kompetence, ne, to izhaja iz tekmovalnosti, to je prva stvar. Drugače se pravi, da mi lahko naredimo, da ljudje urimo v nečem, da bi bili direktorni konji še bolj uspešni in v bistvu to ni nič neformalnega, to je, se pravi, grozna stresna stvar. Ne. Tisto, kar mi kot domu živimo, omogočimo, da prosti čas, se pravi, oni lahko samo, ne samo, da hodijo na te stvari, ki drugi delajo, ne. Oni lahko samo v tem ambientu živijo in je zanimivo, ko on, mi to slišimo, ne, ali pa vemo posredno, kako oni, ko grejo domov, hvalijo, ne, kje živijo, pa kaj vse imajo, tudi če tega direktno ne počnejo, ne. Tudi mislim, da je recimo za mlade, recimo, da je pravilno prvi dve leti, redki so, ki se direktno vključijo, ne. Oni nekaj sajt rabijo, da ko neke rožice se razvijajo, pa tam malo koketirajo, da se priključijo, da je to nekaj nizkopražni pristop, da oni ene stvari delajo skozi igro in da pozneje, recimo, ne, vidijo, razvijajo nek svoj interes in, mislim, imajo čas, recimo, da pol tudi se učijo stvari, ki jim pridajo prav, ne. Ne pa recimo na način, da recimo, kot šole lahko to postavijo, da že naprej to certificirajo v smislu, da izpolniš neko obveznost, recimo, pa celo, da pozneje za svoj CV ali pa svojo neko prednost razvijaš naprej, da boš tej družbi tekmovali. Seveda je to nujno zlo, ne? Ampak vseeno jaz mislim, da je fajn, če lahko recimo pri ljudeh predvsem to kapaciteto razvijaš, ne? Da jim pokažeš, ne? Da je potrebno, ne? Neka pravila upoštevati in da je ta družba, da obstaja ta skriti ali pa neskriti kurikulum, ki je tako usmerjen, ne? Da pač bodo v tem svetu živeli, samo vseeno jih treba, ne, to odprto postavljati, pa znotraj tega pa recimo vseeno mislim, da stvari niso tako daleč, da karkoli delaš recimo, ne, v današnjem svetu za to novo tehnologijo, pa tem recimo pa možnosti, da ne bi v tem posredno užival ali pa to svobodo in pusto, da bi, ne, mislim, ne, preveč mogoče šole, to če se odgovorim pa da ne dogovezim, ene stvari ne more biti nikoli konkurenčne, že sam prostor je tak, da vsak normalne šole bi živ ven, recimo. Ne? Mislim, jaz tudi šoli ne delam, reče delam v dijaškem domu. Ja, mi ne delamo družene, dobro. No. Dobro, Drago, hvala. Zdaj smo pa zdaj tu po diagonali. Nataši skočo. Izkočno. No, ja, veš kaj, jaz bi pa, glede na to, da si ti, da pa ti nisi mladinska delavka, ne, zdaj, Drago, pa njemu je problem, da govori tudi kot mladinski delavec, ne. Ok, včasih si bila na ZPM-u, ne, ampak... Ti še spomniš, pa vse počnem. Aha, bo dobro vem, da v krajevni skupnosti si bila, kaj je, predsednica sveta, ali... Ja. No, ampak zdaj, z vidika, ko ste stopili konzorci, si bila direktorca tega dijaškega doma v Celju, tako da, ok, ne, bodi toliko, da boš funkcionirala kot pedagoška delavka. Spokaj, moram drugače. Ok, super, hvala. In te prosim, da bi pa zdaj ti pogledala, na kak način lahko mladinsko delo pomaga pri strukturiranju ali pa pri uresničevanju ciljev, ki jih pač pedagoška inštitucija zasleduje, če lahko kaj pomaga? No, jaz sem pripričana, da je ta slika, ne, ki so jo ti pripravili... Nisem jaz, jaz sem samo odčital. Mislim, pripravili iz odčitanih podatkov,
je en dober pokazatelj. Meni je malo bliže kot samo mladinsko delo, ne, interesno, zanimivo, ustvarjalno, kreativno delo z in za mlade in mladih. Vse formulacije. Jaz izhajam iz onega prejšnjega tisočletja, se pravi dinozaurske generacije, ne, kjer sem bila nekaj deležna, mogoče bo kdo rekel, indoktrinacijskih pritiskov, na drugi strani moram pa priznati enih velikih spodbud za to, da je potrebno v življenju pač nekaj početi. Ne, lahko sicer ležiš, pa šteješ muhe na stropu, če jih imaš, ne, ampak te spodbude so bile tudi za mene, tudi za kariero pomembne. In ko se danes srečujem in sem se tudi v preteklosti in se še bom v prihodnosti upam, da srečevala z mladimi ljudmi, ne, v starosti razvoja, tja preden se osamosvojijo čisto, ne, moram priznati, da ne bi jaz tako rekla, da je šolsko, formalno šolsko polje, v katerega štem jaz tudi dijaške domove, ker smo konc koncev po istih predpisih, v zakonih, v omejitvah, organizacijsko povezani in smo na nek način inštitucije države, ne, malo zasebnih inštitucij, da je to polje škodljivo, ali nevarno, za to, da bi ogrozilo mladinsko delo, ki ga zajemljamo, daleč od tega. Jaz mislim, da je to ena velika, ne bom rekla velika zmota, ampak eno prepričanje, ali pa živimo v enem svetu, ko pozabljamo na to, da je formalno izobraževanje premalo za kvalitetno preživetje posameznika ali pa skupina, pa tudi družbe. O tem, kar si rekel, da Drago, ki ga zelo cenim kot kolega in tudi zelo spremljam njegovo delo in rezultate, bi rekla, da mogoče celo lahko mladinsko polje tisto, ki bo spreminjalo inštitucije, inštitucionalne oblike, če bo znotraj tega dovolj spodbud za to, da uporabniki storitev inštitucij, ki se vključujejo v mladinsko polje, postanejo subjekti v tem inštitucionalnem polju. Tu je nekje, jaz se bom malo kot nekdani politik prejšnjega sistema ozirala, da se nam je zgodilo v nekem trenutku, da se v šolskem polju bile dejavnosti z in za mladino, katerih je bilo po lastni volji veliko vključenih in aktivnih mladih ljudi, nekak čudno je vmes v nekem vakumu se zgubile. Nastal je nek vakum in zdaj je v ta šolski prostor zelo težko priti, ravno zaradi tega, ko so se te inštitucije zelo obogatile z vsemi tistimi papirnatimi, administrativnimi, odgovornostnimi in kaj sem kakimi varovalkami, nagrajami, ki so zelo visoke. Ne? In izgovori, ki so, ne moremo, ne znamo, nimamo denarja. Jaz pa mislim, da moramo vstopiti, tu se zdaj pa postavljam v prvo osebo množine nas, ki lahko delamo z mladimi, da treba pritiskati na to, da se ti prostori in te dimenzije in ta sredstva, ki so konc koncev javna, družbena sredstva, dajo na voljo za to delo. Ker danes je bilo kar nekaj krat povedano, ne, pa smo prišli v stik, pa smo na šoli se mogli pogledati od ravnatelja dalje, pa to, pa ono, pa tretje, pa slučajno poznam te situacije, je treba plačati prostor, pa čistilko, pa kdo bo odklenil, pa tak naprej. Te ovire so odpravljive tudi z vidika, bom rekla, če treba uredbe. Ravnatelja. Mm-hmm. In tu je bila pač tudi moja, bom rekla, pa ne to bi razumeti, tudi inertnosti, ki je v stalno zaposlenih strukturah, ki so lahko 30-40 let v isti inštituciji, in ne zainteresiranosti za sprejemanje novitet, drugačnosti in sprememb, mogoče v nobeni drugi panogi ni kot v šolskem sistemu. Torej naš predsednik vlade potem pametne stvari govori. Ja, žal tudi, ja. Občasno tudi, ne. Ker namreč, za nekaj se čas ostalo s tistim trenutkom, ko so pravili strokovni izpit in dobili, na život. In potem dalje potem v službo. In ko začnejo ljudje hoditi v službo, niso več, tako kot je Drago rekel, vse je lepo povedati, da je bilo pozitivno, ne? Ampak je bilo pa do drugih faktorjev, ki so rekli, kaj si ti dobro, kaj nam bo šla na kopa, zdaj bomo pa vsi hodili delati, pa bomo morali hoditi izven ur,
kdo nam bo pa to plačal, ne? To so stalne zadeve v inštitucijah. In jaz se tega, da bi se tega nalezla mladina zelo bojim, ne, tega virusa, če bi jaz, pa ne vem, ravno iščem cepivo proti temu. Mislim pa, da smo še na eno stvar pozabili, ne, tudi v tem projektu. Gimnazije so ena sfera. Poklicne in srednje strukovne šole so druga sfera. Velike razlike so v populaciji, v temu, kaj koga zanima. Ne? In moja izkušnja, ki sem delala v dijaških domovih, en toliko skoraj, kot je drago, v Mariboru in v različnih, je ta, da pravzaprav, če ti navdušiš svoje mlade ljudi, s katerimi se vsak dan gleda, tudi uradnosti, za neke dejavnosti, da jim pustiš, da imajo malo domišljije, da jih prepustiš temu, da lahko nekaj tudi naredijo in naredijo nekaj narobe, kot je bilo danes povedano. Da ga lahko poserjajo, po domače povedano. Aha, direktor Janez, Jožefa Štefana. Ja, ne. Moja izkušnja ravno skozi te raziskovalne naloge, ki sem jih spodbujala pri mladostnikih, ki dejansko so imeli po pričakovanju učitelja v šolah, ne, nobena možnost za njih ni obstajala, da se kaj vključijo ali pa da kaj preberijo več od tistega obveznega čtiva pri slovenščini. Ne. Na eni živilski šoli dosečajo v dvoletnem programu, da se ti bo nekdo vključil v eno raziskovalno delo, pa sodeloval je skoraj nekaj... Orwell 84. Ja, res. Ampak veste se da, malo moš uporabiti igre, malo domišljije in gre. Meni je tu zdaj ena druga zgodba bolj problematična. Da, kot sem prej omenila virus, da, če bomo prihajali z temi neformalnimi oblikami v ta šolski prostor in se bomo morali soočiti z temi inertnimi strukturami, kot smo mi pripravljeni se tem strukturam in se z njimi včasih spopasti do pričko do spopada, za to, da se uveljavi to, kar želimo, se pravi mladinske pobude, ustvarjalnost, kreativnost, ki ne bo čisto skladna in ne more biti vedno skladna za tistim, kar je zapisano v letnih učnih delovnih načrtih. Ker ta zgodba, mislim, za celo leto delamo letne delovne načrte, štejemo ure, minute in ne vem, kaj še vse v šolskem prostoru. Ker mladinska delo je pa malo bolj spontana stvar, ne? Ker je to akcija-reakcija. Ne? Ne moreš vsega, ti imaš cilj, ampak ne moreš vsega do minute natančno sprogramirati. Če je Andrej, cepinjstvo me bom mogoče malo spopravil, ampak če je ena v redu aktivnost planirana za eno uro, pa se tako fino odvija, da bo trajala uro pa pol, v mladinskem delu se to lahko prihošimo. V šolskem prostoru smo pa hitro pomenitve. Ta čas... Aj, čestilka pride, ne? Ja, pa šola treba zaklenjati, pa varnostne sisteme treba... Hočem povedati, govorimo za prostornost, ampak ne gre samo za prostornost, ne gre tudi za vsebinskost, ki jo možno prenesti. Tako jaz bi tukaj tako rekla, posegati bi bilo dobro, meni se zdi, v ta fizični prostor inštitucij, tudi programsko se vključila, pa hkrati tudi še iskati tiste druge prostore, ki se jih v območju, kjer živimo, z vsakodnevno tudi da najti. Tako obje polje sta pomembni. Ne? Tako tu se jaz bolj s tem, moram pa povedati, ne, drago, boš mi potrdil, dijaški domovi smo nekaj tudi med tem formalno, bom rekla, deklariranimi inštitucijami, čeprav smo inštitucija in tistim družinskim življenjem. Ne. Aha, torej niste čisto učitelji pa šole? Ne, daleč od tega. Skupaj živimo, ne se pravi, ne moreš... Mi imamo autoritete skozi redovalnico pa dnevni. Ne moreš ga poslati ven, ker pa prišel nazaj. Mi smo v bistvu v drugi situaciji, mi smo odvisni od dijaka, ker če ga ni, imamo službe. V šoli nekatere, v šolah se je že to zgodilo, ampak v večini šol je ta zgodba malo drugačna. Ne? Dobro, Nataša, hvala. Hvala tudi za tvojo diagonalno ligo, tako da držiš tukaj linijo, da se ne bomo prekucnili na kjero stran. Zdaj pa Vesna, zdaj pa bi te malo bi te poprašal sicer. Zdaj, problem je ta, ne, da te ne morem čisto kot outsiderja pedagoškega polja spraševati, niti kot outsiderja, lahko lažje outsiderja mladinskega dela, ker si, ampak mogoče si bo tudi outsider pedagoškega polja po raznih kriterijih, eno od teh bi bil, da ok,
si na univerzi dejavna, nisi v srednjih šolah, recimo. Teda, morda, kaj si slišala zdaj v teh uvodnih dveh besedah, ki si jih tukaj, ki smo jih sedaj tukaj imeli, potem drugo, kar bi se pa na to nanašalo, kaj si slišala, ko smo mi v na naših kolokvijih spravljali ali pa govorili o mladinskem delu, pa o naši fantazmi, torej o mladih? Ja. Ja, zdaj, jaz bom rekla tako, da pač najlepša hvala za povabilo, ne, sej jaz zdaj niti ne prvič, zdaj kaj tretjič ali nekaj takega, sem v eni taki reči, ki jo Andrej in pač cela skupina organizira, zdaj seveda brez povabila za strani Andreja bi jaz sploh ne prišla verjetnosti z to skupino. In je pa tako, da ne, smo tudi potem mimo te skupine še ostali v stiku z nekaterimi od teh ljudi, ki so potem pri skupinah bili. Tako da na nek način sem ne čisto bi rekla ne načrtovano, ampak tako da je padla vse deloma v neke, bi rekla, v neka dogajanja, ki se vežejo na vaše polje. In zdaj pač se mi zdi, da vse mogoče majčkeno nekaj ne, mi je dalo misliti, no, neke stvari so mi dale misliti. Je zdaj tisto, kar iz, bi rekla, iz teh dveh, bi rekla, diskusij ali pa, ne, predstavitev mnen, pač jaz vidim je to, da v vsakem primeru, ne, se po mojem oblikuje zavest, da ne vem, ali je ta zavest bila, koliko je bilo prej in tako, to bi recimo seveda lahko ravno kolegica bolj povedala, ali pa kolega, ne, da je pač poleg šole, ne, je še nek drug prostor, ki je prostor, znotraj katerega se pač naj bi delalo z mladimi, ne. Zdaj, jaz sicer mislim, da tudi v prejšnji državi, kot je rekla gospa, je to vedenje obstajalo, mogoče celo je bilo na nek način tudi praks več, ne, ker vseeno mi smo imeli mladinski klub, pa smo imeli ne vem kaj vse, ne. Medtem ko danes, ko jaz gledam tele, recimo, ne vem, v Mariboru mlade, tak nimajo nič, imajo šolo in imajo, ne vem, in nimajo nič, ne? Ja, po čupanju imamo. No, dobro, ja. Za mladinske ne, ampak skratka, da bi se kaj dogajalo, recimo, ne, vsi se zgražajo, vsi so v gostilnah, vsi so v gostilnah, ampak mislim, recimo, ne, prej, kaj, ne vem, ko je šlo za prostore, smo imeli v krajevni skupnosti prostore, pa smo imeli mladinski klub, pa ne vem, kaj vse smo imeli, ne. Zdaj seveda ni niti prostorov in zdaj pač, ne, tudi, ne vem, Gaja, recimo, to je moja nečakinja, tudi za gimnazijo, recimo, pravi, ne, da je to pač tako, da zdaj pač šoli se dobijo, pač, ampak se ne more dobiti razen tistega, kar pač šoli poteka. In potem se pač normalno dobiva v gostinah, ker se nimajo sploh kje dobiti, ne. In jaz mislim, da tukaj je zdaj ena taka stvar, ki je pomembna, ne, na nek način jaz mislim, da tako, če jaz od zunaj gledam ali pa če recimo primerjalno gledam, se mi zdi, da ravno pač to, kar počenjate, ne, torej tudi v vseh oblikah, tudi potem, ko bomo to imeli kot programe, ne, kaj bova mi da z Andrejem naredila vse, da bodo in tako, ne. Ampak mislim, da bi bilo treba te socialne prostore za mladih dobiti nazaj, ne. V resnici tukaj ne gre zdaj samo za, ne, prostor kot prostor, ampak gre za neko pravico do socialnega prostora, ne. Ta geografija socialnih prostorov je izginila s socializmom, ne. Socializmu je obstajala, ne, pač dosti krat mišljena kot, bi rekla, prostor indoktrinacije, ne, lahko to rečemo, ne. Ampak vseeno so se pač tam vršilo polno nekih stvari, ne. Mislim, tam smo tudi Fassbinderja videli in ne vem, muziko smo poslušali, skratka, ne, vse stvari, ki pač niso pač bile ideološko mogoče čisto pravoverne. Ampak zdaj dejansko teh prostorov ni, ne, tudi mislim, lokacijsko jih ni in socialno jih ni. Zdaj mogoče, se pravim, študenti še imajo dovoljen kak prostor, ne, ampak drugače pa mislim, da na nižjih nivojih je to strahovito, bi rekla, prazen prostor. In jaz mislim, da tisto, kar bi pač, v čemer jaz vidim, bi rekla, tudi na nek način to širše poslanstvo mladinskega dela je, da se ti prostori pridobijo nazaj, ne, priborijo nazaj, verjetno zdaj, jaz mislim, da po logiki, pač profitni logiki bo to verjetno, ne, tako kot ste omenili, bo to kar borba na marsikateri ravni, ne. Ampak to mislim, da bi bilo zelo pomembno, ker se mi, pač meni se zdi to tako čisto empirično težavno, da ne, ne vem, če pač hočejo se dijaki ali pa kdorkoli kje dobiti, da je gostilna res edini prostor, kamo lahko grejo, ne. Zdaj, drugo, kar bi jaz komentirala, je to, da se mi zdi, da
tisto vprašanje, ne, da ne bi, ne vem, šola ogrozila polje mladinskega dela in tako naprej. Jaz se bi tu strinjala s tem, kar sta oba dva predhodnika rekla, da ni nobene šanse, da bi šola ogrozila to polje. Ne. Jaz mislim, da se bo prej dogajalo obratno. Ne. Zdaj pač šola je, zdaj se vrnem na tisto tvojo uvodno pripombo, ne, za katero, mislim, tudi za to, v resnici za to razburjenje strokovne javnosti in splošne javnosti je kriv Andrej, ne, ker pač Andrej je nekoč, mislim, predvsem nazaj prišel do ideje, pa nek gospod, ki je vodil Združenje slovenskih ravnateljev osnovnih in glasbenih šol, ona dva sta vsak zase prišla ločeno na idejo, da bi jaz to nekaj o narcisistični socializaciji morala povedati širšemu krogu ravnateljev. In iz tega se je potem pač izcimilo to, da so ravnatelji absolutno prepoznali, da se to njim dogaja. In sem pač se pravim zdaj od šole do šole, kjer me vabijo. Mislim, to ni zdaj, ne, jaz nisem z ministrstva poslana, da tam jim pamet solim, ampak me pač morajo povabiti. In sami, ne, to je njihova odločitev. In se pravim, sem zdaj v teh letu, pa polno zdaj bo dve leti, približno bila na 220 predavanj, sem bila, ni to točno 220 šol, zavodov tudi tvržej, ne. Kjer smo se dejansko pogovarjali o tem, ne, da pač, kar s čimer se bom še vrnila, da dejansko ne vedo, v šoli ne vedo, koga imajo na drugi strani, ne. Mislim, pač osnovni problem šolskega polja je, to smo včeraj tudi Kosti povedali, ker včeraj popoldan sem bila tudi na eni konferenci, ki so jo pač prostovoljci organizirali, je bila gospa Kosta tudi tam, ki so seveda povedali, kako oni na ministrstvu so ja, tako. Ja, več na no, ne, pač, kako oni stroka, oni to čudovito vse obladujejo in oni stroka to vse ve. In potem sem jaz njim povedala, da sem jaz tudi stroka. Ne? In da dokaj, oni mene ne bodo prepričali, tako dolgo sem slabo piše. Ker namreč poanta je problem, osnovni problem v šolskem polju, organiziranem, institucionalnem, vzgojno izobraževanjem polju je, jaz to lahko zdaj povem iz teh, bi rekla, približno 200 šol in zavodov, na katerih sem bila. In zdaj bom zaradi tega, da ne bodo moji cenjeni kolegi, ki pravijo, da jaz svoje fantazme predavam, bom tudi zbrala empirični material z teh šol in zavodov. Bom verjetno edina, ki ga bom imela v državi, ne. Ker pač oni so bili zadovoljni s tem, kaj sem jaz delala, in zdaj, če bom jaz njim poslala kakve vprašalnike nazaj, pričakujem, da mi jih bodo nazaj poslali, ne. Ne. Ampak tisto, kar je njihov temeljni problem, je, da sploh ne razumejo, kdo so na drugi strani. Oni po mojem razumejo to še manj kot recimo, ne, zdaj, kaki drugi, recimo tudi vi lahko, da imate s tem probleme. Ampak poanta je v tem, da oni ne razumejo. Ta šolsko polje je strukturirano za en tip ljudi, to se pravi tisti, ki jih mi v stroki imenujemo vas orientiran tip. Zdaj mi je ravno študent povedal, da bo Rizmana prevedli slovenščino, tako da bodo potem lahko se seznali, kdo to, kaj to pomeni. To je bil posameznik, ki je bil prevladujoč tip posameznika, recimo nekje do konca druge svetovne vojne v Evropi, posebej v meščanskem delu Evrope, ampak sicer tudi med delavci. Razen v Sloveniji, ne, je bil to prevladujoč tip posameznika. Ne, in vse klasične pedagoške doktrine in ne vem kaj vse, so se razvile za te ljudi. Ne. In zdaj oni še kar naprej, ne, ne stroka, ki tako perfektno vlada vse, ne, ker sem jaz včeraj potem tam rekla, da pač, jaz sem tudi stroka, čeprav oni mislijo, nisem. Da, kak bi rekla, da pač oni še vedno v resnici strukturirajo prostor, celotno komunikacijo, da ne govorim motivacijske scheme, vzgojne ukrepe in tako naprej, za one, ki so živeli v Evropi do konca druge svetovne vojne. In temu se zdaj reče, da stroka razume, zakaj gre, ne? Stroka sploh ne razume, da teh nikoli ni bilo v Sloveniji kot prevladujoče populacije, kamo ni, da bi razumela, da zdaj že zdavne 60 let niso več prevladujoče populacije, na zahodu pri nas pa zadnjih 15 res radikalno niso več, ne? In zdaj ta stroka, torej šolsko polje v resnici izgublja, zato mene ne čudi, veš to, ne? Mislim, vi ne morete biti legitimen sogovornik, če so edini v šoli, ki vejo, zakaj gre otroci in se oni, starši in ne učitelji, vsaki dan znova, 24 ur blamirajo javno, da nimajo pojma, zakaj gre in seveda otroci razumejo, zakaj gre, mladostniki pa spoh razumejo, zakaj gre. Tako da zdaj jaz ne vidim, da bi šola lahko kakorkoli to polje ogrožala, ne? Zna se pa seveda zgoditi, da bo to polje začelo ogrožati, šolsko polje, to, ne, tudi z drugih zornih kotov, ne,
se bi strinjala s tem, kaj je kolegica rekla, me veseli, da se spet vidimo. In mislim, da je to, da kakšne posebne nevarnosti v tem ni, ker mislim, šolsko polje je tako teoretsko, mislim, nedojeto, jaz? Ne, trol kliče. Nisem jaz to, jaz nisem. Nekoga kliče trol. Mhm. Izklopi. Ne. Če znaš, izklopi, če znaš, jaz ne vem šta. No, vidi se, to je tak, ne. No, dobro. Tako da jaz mislim, da tu neke nevarnosti ni, ne. Tu neke nevarnosti ni, sploh ne. Se pravim, ker je dejansko celotno polje, in tam potem je bila še neka gospa, ki je prišla iz neke konference in je ona tam tudi na nekaj, menda na zavodu delala, na ministrstvu, ne vem. Te gospe nimajo nobenega stika z realnosti. Ne vem, zdaj sem pozabila, neka blondna kratka, ne vem. Čekaj, kak je pisala? Čakaj, piše. Ja, viš pa je tukaj otvoritev konference, pa ni napisana bila, ne vem. V glavnem, to so take kampali, da to, mislim, s tem, ko bodo oni to, mislim, delali, to bo katastrofa in vi se nimate nič bat, ker sploh nimajo oni pojma, kdo je na drugi strani, tako da to ni nobene nevarnosti, ne. Tretja stvar, ki mislim, da jo je treba omeniti, je to, da kot se veča pač količina teh funkcionalno neodraslih otrok, ki zdaj po moje oceni, kaj je fantaziji, ne, ki jo potrjujejo šole, ne, in zavodi in vrže in vsi, približno za obsega nekje polovico populacije slovenskih otrok in mladostnikov danes, ne. Zdaj, ti dejansko potrebujejo intenzivno neformalno delo. In to iz dveh razlogov, ne. Prvi zaradi tega, ker so raziskave pokazale, da pač, če seveda se ta zadeva v dovolj zgodnem otroštvu ne uredi in se ne uredi, ker če bi se uredila, pač ne bi bili patološki narcisi, zdaj, če se ne uredi in potem oni so patološki narcisi, oni so po svoji, bi rekla, osnovni, ena od njihovih osnovnih dimenzij je, da so asocialni, ne, torej nimajo občutka za socialnost. In ravno včeraj smo, ravno iz polja prostovoljstva slišali, ne, da določene, da natančno določene dejavnosti, ki bi spadale seveda v mladinsko delo, ne, ker se pa zdaj paralelno tam vršijo po raznih šolah, pa na raznih zavodih, pa ne vem kje, so vsaj za silo uspešne, ne, da kopirajo ta primanjkljaj socialnosti, se pravi, da pač na nek način se ustvarijo okolja, kjer se tem otrokom splača biti socialen, bom po domače povedala, ker namreč zdaj ti otroci imajo idejo lastne grandioznosti, ne, torej jaz sem center in ne vem, najboljši in najbolj perfektni, ne vem kaj še vse. In zdaj potem seveda v šoli oni ne morejo biti glavni v šoli, ne, oziroma to je tako okolje, kjer je to malo težje, oziroma so trije načini, kako ste lahko, ampak vsi trije, dva sta asocialna, ne, torej lahko ste najbolj, če imate same petke, ampak to tak ali tak ne morete biti v prvem in drugem razredu, ker je prepovedano, ergo morate vi neko drugo varianto iznajeti, ker drugače se vam bo psihološkega trpljenja zmešalo. In torej, potem so, je druga varianta je, da, pač ma, da ste potrošnik, ne, da imate najboljše igrače, najboljše superge in tako naprej. In tretja varianta je, da ste največji kršitelj pravil, ker če ste pač kriminalec, kot vidimo zdaj ti tri mulci, ki so seveda pobegnali, ne, če narediš, če kršiš socialna pravila, se s tabo ukvarjajo starši, pa šola, pa razrednik, pa razredna skupnost, pa šolske svetovalne službe, ki pojma nimajo, za kaj gre, pa ravnatli, pa potem še mediji, ne. Se veste, oni tam so bili v Trstu in so se režali, bili so ob petih na poročilih, ob sedmih na poročilih, ob desetih na poročilih, konstantno so bili na poročilih, en teden skoraj, ne. Policija seveda jih ni zmogla najti, ne, kar je seveda dovolj zanimivo dejstvo in tako naprej. Ne? In razumete, zdaj je v resnici, jaz stalno govorim, da en osnovnih problemov danes šolskega polja je, in tu mislim, da je mladinsko delo ključno, je, da ni socialnih kanalov, ne? Da ni v resnici odprtih socialnih kanalov, kjer bi oni lahko tekmovali za pozornost, ne? Kjer bi ti lahko bil glavn zato, ker si socialen, ne? To sploh v šoli ne obstaja, ne? Zdaj sicer jaz jih tam malo učim, kaj ne naredijo, ampak to zdaj ne, dobro. V kakvi šoli mi poročajo, da so naredili, pa da je pač pozitivn feedback, pa tako naprej. Ampak načeloma šolsko polje je popolnoma, nima pojma, za kaj gre, ne. In zdaj, tukaj dejansko, jaz mislim, da je mladinsko delo zelo ključno, ne. Prvič je ključno zaradi tega, ker ti otroci, ne, in potem seveda mladostniki, ki imajo tam primanjkljaj socialnosti, to lahko v nekih okoljih nadomestijo, ne. In drugo pa, da se pravim, ne, zdaj ravno mladinsko delo bi lahko bilo tako polje, ker bi on lahko bil glavn, če recimo enemu pomaga, ne.
glavno, če ne vem, nekaj socialnega naredi, ne pa sam, da za enega zakolja, recimo tam v šoli ali kaj podobnega. Ne? Tako da zdaj, jaz mislim, da je, in tudi mene pravzaprav ne čudi, da tudi socialno gledano, ne, če zdaj pač tako primerjava, recimo 10 let nazaj v Sloveniji nekako ni bilo nobene take artikulirane pobude, kot je danes, kot jo vidim, imate danes, ne. In mislim, da je to čisto ustrezno glede na stvari, na to, kako se stvari razvijajo. Ne. Tako da jaz pač mislim, da tu se šol nimate kaj bat. In da tudi zato je po mojem ekstremno važno, ker pač jaz sem to tudi včeraj razlagala tam na tem prostovoljcem, da pač jaz ne poznam, pač jaz sem antropolog, pa pač ne nekaj meddružbene in medkulturne primerjave vršimo. Zdaj jaz ne poznam nobene družbe, ki bi lahko obstajala z samimi asocialnimi posamezniki. Ne? Mislim, torej, če ni konstruktivnih socialnih praks, zdaj družba ne mora obstajati, družba propade. Ne? In zdaj, mislim, da tukaj pravzaprav je na vas preložena neka zelo pomembna funkcija, mogoče bolj pomembna, kot vi dejansko sploh mislite, ne? Ker je dejansko res, da v šolah, mislim, nimajo odprtih socialnih kanalov za tekmovanje, ne? Samo asocialni so odprti, ne? In to je zdaj seveda, ne, v resnici velik problem, mislim, ampak zdaj se pravim, dokler bo šolski sistem to dojel, pa ne vem kaj še vse, to bomo videli, kaj bo, ne? In tudi jaz mislim, da dejansko pač ravno ne, otroci, ki imajo te narcisistične motnje, oni dejansko zelo intenzivno potrebujejo ta, bi rekla, neformalna okolja, ne, ki po eni strani odpirajo socialne kanale in po drugi strani vršijo nek terapevtski učinek, ne, ker to je zdaj nek zelo pomemben terapevtski učinek na delu in jaz mislim, da tu pravzaprav, se pravi, mene sploh ne čudi, da se to zdaj pojavlja, ker mislim, da se pravi, zdaj dejansko je približno pol populacije v slovenskih šolah, pač po mojem teoretskem mnenju, ki mi ga iz šol potrjujejo, že populacije, ki dejansko sodi v, to, v ta libidinalno stroj in ki ima značilne probleme, ki jih seveda lahko kopirate samo po neformalni poti, po formalnih ne morete, ne? Mislim, ni šola nima potencijalov, da bi lahko to sploh kopirala in tako da jaz mislim, da prej je obratno, no, da pač bo to polje ogrozilo šolo oziroma ne vem, zdaj tole štale šola in njeno zaupanje verjetno bosta še bolj tolna nekam, ne. Razen, če seveda ne bo se kaj res radikalnega naredilo v šolskem polju, ampak glede na to, kakšne gospe tam so in kak so one samo zadovoljne s tem, kaj one razumejo, oziroma če se ne razumejo, ni nikake posebne nevarnosti, po mojem, da se bo to zgodilo, ne. Tako da jaz mislim, da pač to bi bil moj osnovni komentar na to, kaj si me zdaj vprašal, ne. Tako da jaz mislim, da tu res so ene stvari, ki mogoče se pravim zdaj tudi, ne, recimo, jaz moram tak reči, mogoče samo še to, da po tistem, ko sem bila pač na ne vem kateri delavnici, tam, ko sem imela to predavanje, so me potem v Izolo povabili, ne, se spomniš to za ti, veš, katera je ta skupina. Aha, to je ja. Jan. Jan, ne. Me je on povabil in smo mi, in tam sem jaz v resnici imela ta predavanje o teh tipih otrok, ker jaz pač cel čas govorim, da je ena pomembnih stvari, ki bi se vi morali izobraziti, je, da bi razumeli, koga imate na drugi strani, ne. Da pač na drugi strani imate lahko osebo, ki če vi govorite, to je narobe, razumeš, da je to narobe, ne vem kaj pač, oziroma če uporabljate moralni diskurs, ne, lahko dejansko sami sebe zakoljete, ne, in zdaj pač ne, zdaj tako kot v šoli, verjetno tudi v drugih sferah ljudje niso usposobljeni, da bi spoznali, ne, da bi kot otroka vidijo, spada v eno, drugo ali tretjo kategorijo, zdaj v katero spada, nimam pojma, ne, zdaj in potem seveda, bi, če bi vedeli, bi to bistveno olajšalo delo in bi seveda pomenilo to pomemben prispevek k učinkovitosti, ne. No in so me ti otroci v resnici tja povabili. Tam so sedeli v resnici mladi ljudje, ne? To je zdaj ena skupina zelo mladih, se tukaj je precej vaš, ki ste malo starejši, ampak tam so pa se mi zdi tudi eni srednje šolce bila nekaj takega. Ne? Jaz sem celo dopoldan tam bila v Izoli in oni so bili popolnoma navdušeni, ne? Ker se je njim zdelo, da dokončno zdaj oni razumejo, ker pač v praksi pridejo do nekih ovir, ki ne morejo preko njih. In ko sem jaz pač njim razložila te tri tipe otrok, ki jih imajo in kak jih prepoznajo in kak je treba ravnati s prvimi, drugimi, tretjimi, so oni bili ful, kako bi rekla, navdušeni. In vem, da so se potem, ko je še EPK neko delavnico organiziral, so se oni z Izole pripeljali, da bi bili tam na te delavnici, kjer naj bi jaz spet nekaj govorila, ampak sem imela takrat, me je pa viroza zavrgla, pa sem bila doma. Ampak, skratka, mislim, da mene je presenetlo, no, to so bili tako mladi ljudje, ne, to so bili recimo eni so srednje šolce ali pa študenti, ne, ampak da v praksi so oni zelo dobro razumeli, ne, da torej tu v te komunikacije je treba vpeljati neke druge stvari oziroma neke druge kriterije.
In pravzaprav mislim, da ne, to je bil meni zelo tako zelo pomemben feedback, eden od teh pomembnejših, ker se mi zdi, ne, da če ti nagovoriš mlade, je, vse to je tako kot jaz, ko jaz mojim študentom to predavam, moji študenti čisto razumejo, kaj jaz s njim govorim. To zdaj, one gospe na ministrstvu ne razumejo, ne? Ja, niso le tvoje študenti. Ja, ja. A, moji študenti čisto razumejo, zato ker oni ne samo da razumejo, ampak vejo, da jaz s njim govorim o njih, ne? Se takrat, ko kdo na overdozu leži na stranišču, oni pridejo k meni, ne pridejo k mojim kolegom. Zato, ker pač takrat, ko mi gre za nohte, rabijo enega, ne, iščejo pomoč pri tistem, za katerega presodijo, da ve, ne. In jaz mislim, da to polje je dejansko nestrukturirano, no, se pravi, najprej sploh geografsko izginilo, kar mene v osnovi skrbi, ne. Potem je nestrukturirano in je sploh, se vam pravim, šole ga ne more strokovno voditi. Še kar en lep čas ga ne bodo mogli, to spokojno nimajo pojma, za kaj gre. Oni že v razredu ne morejo razredov obvladovati. Zdaj, hočem reči, to je zdaj že ne, kaos, Texas, na marsikateri šoli. Tako da jaz mislim, da pač, no, to je en razlogov, zakaj pač jaz stalno Andreja prepričujem, no se njega treba prav posebej, ampak da mi dva delava na tem, da bova zdaj te programe iz junija oddala, ne, tudi strokovnega, ker se mi res zdi, da je to zdaj eno tako, in to mislim, da je neka taka stvar, od katere je resnično odvisna prihodnost te družbe, ne, mogoče bolj kot od šole, ker šola, se pravim, šola je rigiden sistem, ne, to tako počasi se to spreminja, jaz ne vem, da bodo oni sploh dojeli, da to zdaj ni več nobene zveze s tem, za kaj gre, ne. Tako da zdaj tukaj pa dejansko vi postavljate neko polje, ki ga postavljate na novo, ne, in prednost postavljanja nečesa na novo je, da lahko takoj postavi stvari prav, ne. Medtem ko v šoli je zdaj treba to, ne, te je treba zdaj res socializirati, razumeš, te je zdaj treba dodatno izobraziti, pa jim dopovedati, za kaj gre, pa to, pa ono, pa tretje, pa dobro. Jaz sem da se pravim na 200 šolah, ampak 200 šol je še vedno malo v primerjavi s tem, kaj je v Sloveniji, ne. Tak da, pač, to bi bil moj začetni komentar, ne. Ja. Hvala, mislim, da Matej tebe nekaj srbi, te ne srbi. To je, ne? Ja. Ne, jaz bi ga tako predlagal, mi smo, nemamo tu mili govora gospodarjev, ne, torej, da smo samo mi govorili pa po diagonali, ne, jaz predlagam, da se še to malo disperzira. Tako. Tukaj v auditori, vsem ste prišli gotovo za to, ker imate neko mnenje, ali pa želite kaj slišati, da ste nekaj slišali, prosim, za reakcije, pa kratke refleksije. Pet čez pol pet je, v petih moramo končati, lahko si vzamemo 15 minut, pet pa 15, pa nas bojo pa ven zaklenje. Ali? No, mislim si, ne, ker bo premalo ljudi tam na plenumu, ne, pa nas bojo prišli iskati. Matej, če želiš, kaj izvoli? Kaj izvoli? Mogoče samo ta opomba, prej sta dva govorca predstavila, kako šole vidijo, kako se bi mladinsko delo vključevalo v šole, ne. Nismo pa pač slišali, zato ker ni bilo Jana, kako mladinsko delo vidi šole in kako mladinsko delo čuti to povezavo, ne. In mene najbolj v bistvu pri tem skrbi ta pluralnost mladinskega dela. Jaz vidim njegovo dodano vrednost v tem, da si lahko to, kar si. Moja osebna izkušnja je bila, da sem lahko v procesih mladinskega dela, za razliko od nekih formalnih inštitucij, začel bolj živeti to in tudi dejansko sem to prduvil, dejansko sveto pismo, ki sem ga prej slišal zelo daleč stran, točno tam, ne, v uni, ta velikem kvadratu cirku, a ne, sem ga zdaj prenesel v prakso in mi nekaj pomena, ne, mi nekaj pomeni in je vplival na celo moje življenje, pa ne tako kot, da ne vem zdaj kaj, ampak pač prežema moje, ne vem, solidarnost, ljubezen do bližnjega, vse te stvari, ne. In recimo, podoben, ne vem, si, če te smem uporabiti, no, tudi ne, vaše skupine so dostkrat stigmatizirane, ne, in mi je zelo všeč, da si omenila, da ste omenila te socialne prostore, ne, ki niso sam geografski, ampak jaz sem iz vaše dikcije začutil, da gre za dom. Ne. Se pravi, za, ker dom ni samo onih 60 kvadratov, ki jih imaš, ne, ampak je, so tudi ljudje, pa je tudi kaj si zadnjič na steno v besu, ne, in tako naprej. Ne. In ne vem, mogoče meni še malo lažje, ne, bilo to, ker vseeno nekih župnišča so bolj ali manj prazna in se vseeno neko tako geografijo najde, kot pa mogoče tepa, ne, ali pa, ne. In šola si pa ne predstavljam, da bi in men in tep lahko ponudila tak dom, a ne. In zato rabimo ta vmesen prostor in zato šola res v bistvu ne more biti čist, kako bi rekel, je lahko nekaj, ne, nekaj napol, ne, in tudi v prejšnjem sistemu, kar je bilo javno, jaz domnevam, da
ok, mogoče ste si ustvarjali not, ampak ne verjamem, da je bilo za vse tipe nazorske to možno uporabiti. Ne? In vse, kar je javno, pač ni za vse nazorske tipe možno uporabiti. Ne? In da to res mora ostajati v tej prazni srednji, zaenkrat če prazni srednji liniji. Področju. Hvala. Jaz iz Medicinskega sveta Slovenije. Jaz bi se res tukaj strinjala z Matejem, kjer pač mogoče, če res gledamo z vidika mladinskih organizacij, se po mojem mi, akterji, popolnoma zavedamo, kaj so učinki mladinskega dela in kako res pripomorejo k posamezniku. In v bistvu ravno zaradi tega po mojem verjamemo, da bi mogli imeti več priložnosti, da izvajamo to mladinsko delo. Tako v formalnem izobraževanju, ker pač formalno izobraževanje je tisto, ki je cenjeno, je tisto, ki je priznano in ki v večini časa vsakodnevnega ja, dela, zauzima, zauzima zelo velik del dneva. In tukaj najmanj, kar bi lahko pač formalni sistem ponudil, je res občasno nek prostor in priložnost, da se mladinske organizacije tam predstavimo naše delovanje, ker pač ja, učinki pa so pozitivni, kako se po mojem postitu mi lahko mi strinjamo. Zdaj, mogoče ja, najbolj preprosto vprašanje, s katerim se tudi mi spopadamo, ampak ja, kako lahko res mladinske organizacije, takšne ali drugačne, vstopimo v formalno izobraževanje. Mislim, če se tudi mogoče akademska sfera strinja, da bi bilo to koristno, zakaj večjih premikov? Veste, kaj jaz mislim, a v akademski sferi imamo jaz težko govorila, ker mi dva z Andrejem so tako tak ena čudna primerka akademske sfere, tako da ne, mislim, ona druga akademska sfera je tako prepričana, da oni to vse obladajo. Ne? Zdaj, eni smo malo manj prepričani, ne? Ampak dobro. Veste, kaj jaz mislim načeloma, da to, kar vi pravzaprav zdaj pravite, da bi pač recimo vi vse toliko, šolsko polje uporabili toliko, koliko, da pač predstavite svoje delo pa to. To jaz mislim, da je najmanjši problem, to jaz mislim, da se da urediti, ampak to mislim, da ni tisto, za kar gre. Ne? Ne? To mislim, da tudi potem, ko bomo študi imeli, to bo najmanjši, to bomo en cirkular poslali okoli, pa bomo to naredili, ne? To bo najmanj. Ne, pa bomo tam malo ravnatle poklicali, pa to pa bomo to, ampak jaz mislim, da je to najmanj. Mislim, tist, kar bi morali doseči, ne? Jaz mislim je to, da recimo pač šole običajno imajo neke prostore, tako kot je ne, pri vas primer, ne? Da se ti prostori dejansko postanejo nekoliko bolj javni, ne? Se pravi, ne, normalno s tem, da seveda se prevzame odgovornost, da se ne bodo uničevali ne vem kaj, ampak da, torej, da niso seveda pravim zaprti, pač so odprti to, ne, za tisto, kar se tam dela, pa za nič drugega. V resnici polno prostorov je, ki se ne uporabljajo, ne? Tako pač se to dogaja. Jaz mislim, da to, da boste šli tja pa si jih predstavili, da se boste predstavili, to je po mojem najmanjši problem. Drugo je pa kaj drugega, jaz mislim, ne, zdaj, ker jaz mislim, da vi morate rešiti problem, kje imate stabilno lokacijo, ne? Kje ste dejansko, ne? Kje se lahko neke dejavnosti vršijo, ne? Ne? In to stalno, ne? Mislim, da pač je to, ne, razumete, ne? Zdaj pač, jaz ne vem spoh, kako to rešujete, mislim, verjetno pač vsak po svojih najboljših možnosti si predstavljam, ne? Ampak mislim, da no, tu jaz predstavljam, da bo kaj takega se dogajalo, kot je kolegica povedala, ne? To bodo zdaj hudi odpori. Ampak poanta cele zgodbe je, da jaz mislim, da kar se pa ogleda tiče, bom pa rekla tako, da veste, šola ima med mladimi, posebej zdaj med tistimi, ki so funkcionalno neodrasli, ima tako nizek ogled, da kaj posebnega ogleda ne boste predobili s tem, da boste tam še šetali noter, ne? Ampak pač jaz mislim, da to je pa smiselno, da vi greste tja pa, da se predstavi, da se zaveda, da sploh vejo, ne, mladi, da to je, pa kje je, pa kaj je, pa tako nekaj, pač verjetno sploh ne vejo. Ampak to jaz mislim, da ni v resnici jedro problema, to bomo že zrihtali, to se bo po mojem dalo relativno enostavno urediti, ne? Ja, ampak drugo, ne, tisto pa jaz mislim, da bo hujša stvar, ne? A smem sam pojasnil, ja. Če je bilo razumljeno z tvoje strinite, jaz sem glih trdil, da se ne splača v šole hoditi, ne? Ker tam ne moramo ustvariti teh socialnih prostorov, ki bi bili nam domovi. Nam draga, ali pa mogoče ne tako zelo draga, Margaret Thatcher, je potem, ko je demontirala... Misliš vladi draga rečiti. Ja, no, zdaj, no. Predraga. V nadaljevanju bi mogoče nam tudi lahko bila draga. Predraga. Kar se sicer hecno sliši, ne? Ampak gledam, ko je ona demontirala sindikalno gibanje rudarjev
in je vedela, kaj bo to povzročilo. In to, to je bil prvi poskus demontaža, drugi poskus demontaža, in na kar so se konzervativci zelo dobro pripravili, tudi s tem, da so dovolj zalog premoga uvozili in so potem šli spopadati z rudarji. No, ampak je, da bi nekak skompenzirala izpade, ki bojo nastali, je, so šli z enim velikim državnim projektom Out of School Teachinga, kjer so okrepili, ker istočasno so pa imeli, šolstvo dosegalo slabo dosegalo cilje, slabe rezultate, za katerih je pač, obstajalo. In so šli s projektom Out of School Teachinga, torej, da so del pedagoškega procesa predstavili v sfero to, kar mi rekli, mladinskega dela. Ne? Recimo, taki kronični problem za učitla je, da učenci nimajo šolskih nalog. Ne? Ne, so potem to specialisti mladinskega dela v klubih, tudi čisto teaching klubih, ne, delali z deca, ne, po metodah mladinskega dela. Ne? In potem so učitelji bili zadovoljni in tak naprej. No, v Ameriki se nekaj podobnega dela, ker ima tudi, veste, velike probleme z šolami, ne, spolj z tem javnim. Ne. In interesantno je, potem se gleda ene evalvacije, ki, če gleda, že to delajo na velikih populacijah, z veliko denarja, ne, tudi mladinsko delo je tam temu primerno tudi razvito. Ne. In so evalvacije pokazali, da tiste šole in tisti posamezniki, ki so bili vključeni v Out of School Learning programe, so dosegali više rezultate v formalnem polju. In na ta način to polje še vedno vzdržujejo. Enostavno formalno polje, šolsko polje samo po sebi je postalo že tako rigidno, ne? Ja, sploh pa zdaj v času, ne vem česa, vse kaj smo že rekli, lajkanja, nekega šeranja, fejsanja. Ja, ne vem, kaj še vse, to niti ne razumemo, mi več vse nekaterih stvari. Teda mislim, da na nek način je polje šolsko treba napast, ne, ampak iz svojih, bom rekel, kapacitet. Iz svojih kapacitet pa, rečemo temu, iz lastnih iz osvobojenih socialnih prostorov. Ker konec koncu tudi vi ste nek prostor osvobodili. Ne? Ja, normalno, došlo to. To bi samo rekel, da možnosti je ogromno, ne, zdaj, pa če grem na dijaške domove, tle res je ta razlika, je, da mi v bistvu vsa ta leta, ne, sploh ko je manj otrok, delujemo malo na trgu, ne, kar je vredno. Ne. Mi moramo dati sebi. Ne. Nam ljudje, če niso zadovoljni, da grejo drugam. Ne. Šolah je, osnovne šole so čist po občinah, srednje šole pa seveda, ne, tudi če imajo ljudi, ali pa, dobro, tam je že nekaj so, ampak teh elitnih je par, pa to je še vprašanje. Ne. Drugače pa mislim, da tle en osnovni problem je pa res, da te fevdi, ki obstaja, ne, pa interesne skupine in nažalost naša družba ali pa recimo globalno gledana, ne, tudi vlada gor ali dol, katera koli, ampak zdaj recimo, če gledamo, vse ni za ni, da se nekaj bi rešilo, ne, da bi se bilo nekaj učinkovito. Gre se samo za tisto varianto, ki njim omogoča njihovo moč in njihov fevd. In to boste isto naleteli v šolah, zakaj bi recimo v šolah določeni ravnatelj, ne? To odpirali, pa si povzročili razne težave, pa ljudi not, pa mislim, oni lahko šolo zaprejo, grejo v domu, ne, v dijaškem domu, ne, mi pa skupaj živimo in mi moramo, in recimo pri nas tudi čist praktično, ga odpremo in recimo tale program, ki imamo, ne, ki je sofinanciran urade za mladino, skupine, vse skupine srednje šolske z Ljubljane, z Slovenije in recimo podpiramo razne, ko nimajo prostore. Ma to je non-stop, je promet, je tega ogromno in mi dobivamo program in recimo to so njihovi prijatelji šole, ampak recimo tako je ratalo in nihče ni ogrožen in vsi dobivamo in recimo... Ja, natačno, zdaj si misli, kaj bi to bilo, če bi se več tak prostor. Ja, se, to, zakaj, meni, to bi šole lahko tudi delale, jaz ne vem zakaj, ne, samo seveda, tam je problem res, ker pa je to pomeni pa dejansko prostovoljno delo, ne prostovoljno delo za certifikat konkretnih ljudi, pravi, jaz enostavno pravi, ne, pa imam fanti, treba odpreti pa soboto, mi smo soboto uradno, pa nedeljo, za, mislim, do popovdne zaprti, ampak da pa nekdo pride, mora zaupati, da ključ da vse to laufa, pa se večkrat zapreti zgodi, ampak zakaj bi ljudje te probleme imeli, nimajo interese, predvsem se bojijo tudi neke spremembe. Samo, ko pa to steče, ne, in sploh recimo, ko viš, da so mladi zadovoljni, pa da to deluje, ne, ko se realiziraš tudi kot učitelj in pedagog ali mladinski delavec, pa to je v bistvu, zdravje, zdravje edino, je to edino, ne, in, ampak ljudje dejansko v tem neki strahu, pa ogroženosti, pa da, ne vem, tudi v teh intrigah, ne, po vseh teh kolektivih in tako dalje,
rajši ne daje nič od sebe, pa pač se pajtlajo v tistem mučenju in to je, ne vem, škoda, ne? Pajtlajo v mučenju. Barbara, kakšni, na okrogli mizi si rekla, da si nek film gledala, ki ima tak lepi slogan za na konec? Ja. Ja, ga lahko noviš, jaz bi se ga rad zapomnil. Ja, to je bil Eksotični hotel Mami Gol. Ja, to vem, ko smo gledali, perfektni film, ja. Pa si bo ga na koncu perfektno. Vse dobro, če pa ne bo dobro, pa še nekaj. Bravo. Mislim, da v bistvu obstaja v šolah prostora, ne? Absolutno obstaja. Mislim, tudi tako, da bi se dal, ne vseh naenkrat, ampak bi se dobil določene šole, kjer bi se lahko noter prihajali. Zakaj, ne? Ker v bistvu zdaj je tako, otroci so večji del, rekla, ali v šoli, ali pa prepuščeni sami sebi, ali so pa na nekih dejavnostih zaradi tega, da imajo tam tudi varstvo, ne? In v bistvu, te dejavnosti treba vse plačevati. Če pride nekdo v šolo, šola lahko ponudi sicer brezplačen prostor, ampak dobiva zameno to, da je brezplačna dejavnost za otroke. Vsi si ne morajo privoščiti, da bi plačali. Seveda, seveda. Zmeri manj si jih lahko in zakaj tudi hodijo drugam? Sej, ja, na nižji stopnji ne hodijo otroci to okrog še. Ampak bi lahko, so starši v bistvu zainteresirani, da ostajajo v tistem prostoru šole, zato da ni treba okrog kurat. Ja. Videla takrat pa takrat. Ja, seveda. In v bistvu je tle prostor, kjer bi se lahko rekla, kjer je in interes šole, zaradi tega, da pol učitelj nam bo rekel, ja pa moram jaz posebej, tiska ni zainteresiran delati, se tiska ni zainteresiran, že pa se dela. Tisti, ki pa ne, pa lahko grejo domov, a ne? In v bistvu dobiti, mislim, jasno, to ni tist prostor, kjer je samo druženje, ne? To ni, ne moš tatska doma, tako kot si rekel, ustvariti, ker dejansko, če je učilnica, mora nekako učilnica še vedno ostati, ne? In prostori so v šoli več ali manj, rekla, zasedeni za učilnice, ni nekega prostora, kjer bi ti lahko čist po svojo uredil, ali pa je tega zelo malo. Ampak kljub temu eno sobivanje bi bilo možno tudi tukaj, ne? In v bistvu, če ti začneš po šoli, si dobivaš tukaj ljudi, ki jih potem potekneš naprej, pa tam, kjer si ti, ne? Ampak v bistvu gostuješ tudi v šoli in tle dobivaš potem tudi, rekla, neke nabornike nove, ki pa lahko potem z njimi naprej delaš, ali pa tudi v šoli pač lahko jih potem z njimi, pa jih že naprej, če jih paš tok in tok let nekako v skupini, pa jih tako kot pa tebi pol naprej za mentorje ali pa vsaj so mentorje, ne? Tako da v bistvu tudi tukaj obstaja. Jaz vem, da sicer ne bo pri vseh šoli dobrodošlo, pa pri vseh ravnatelj, ampak pri marsikomu pa bo. Pa bo. Super. Lako poveste, kot kaj to govorite, kakaj je vaša izkušnja? Svetovalni delavec na šoli samo sami. In vem, da pri nas v bistvu precej odpiramo. Bibli za zihar, imamo super. V bistvu ljudi, ko prihajajo noter. Zaradi tega, ker dejansko mi nimamo več interesnih dejavnosti, za otroke, ker jih učitelji praktično ne vodijo več. Vse so zunanje. Zunanje so tudi delno plačljive, a ne? Kljub temu, da dobijo prostor, rekla, ali po nižji ceni, ali za ston, so delno plačljive potem naprej za tega, da svoje izvajalce plačujejo, ne? Se pa da tudi dobiti, ne, rekla, na nek način kompenzacijo, ne. Jaz ti dam prostor, ti pa poskrbiš, ne, za kaj delčata, ne. In se da, ne vem, no, pri nas ali pa smo neka čudna šola, ki smo razmeroma odprti. Ne, sej, kot taborniki oziroma veliko rodov v Ljubljani deluje tudi na šolah in dobijo prostor, sicer v okviru podaljšanega bivanja, torej do tretjega razreda imajo sestanke tam, vzaj v našem primeru, potem jih pa preselimo v našo taborniško hiško. Na kateri ima, pa zbog imajo svoje taborniške hiške in delujejo konstantno na šolah. Jaz mislim, da tak recimo kak sestanek, pa to še bi bilo, ne? Ampak zdaj tisto, kar pa je druženje, ne? Ja, to je pa malo težji del, ne? Jaz mislim, da ja. Mi smo že tudi poskušali, ne? Da v bistvu za to imamo ste, ki ima ta program Nikoli sam, ne? Da so v bistvu njihovi izvajalci pa nas gostovali. Ja, ja. No, zdaj to bi bilo super, ne? Ker to je ogromen potencial imajo šole tukaj, ne? Ja. Izvolite. Ja, jaz eno refleksijo pa eno vprašanje imam. Lahko se na tako malo poveste, pozicijo. Ja, prosim. Pozicijo, socialna pozicija. Ja, Mitja Blažič, sem Združenja informacije Center Legebitra. Jaz sem nacionalni trener človekovih pravic po programu Kompas Sveta Evrope. To smo naredili neko izobraževanje, šola za mir je to mir, smo dobili neke certifikate, ki so nam dali
nekako dovoljenje, da mi lahko učimo človekovih pravicah po mladinskih centrih, po srednjih šolah, osnovnih šolah in tako naprej. In moja izkušnja s šolskim sistemom je pozitivna. Mi smo, jaz sem recimo priredil neko delavnico Jane Elliot, in če poznate Blue Eyes, Brown Eyes, za slovenske razmere, malo poenostavljeno in malo skrajšano, tako da traja vse skupaj 3 ure in šole izvajam to delavnico recimo po srednjih šolah. Gre za osebno izkustvo diskriminacije z obeh polov, kot diskriminirani in kot tisti, ki diskriminira. In nastaja neka taka zanimiva dinamika in takrat dijaki pa mladi zelo fino reflektirajo, ker na lastni koži doživijo. Skratka, za 3 ure jih obujemo v diskriminatorja ali pa v diskriminiranega in razumejo potem, ali pa vsaj pol reflektirajo tudi v debatah kasnej, kako je to. Skratka, naslanjamo človekove pravice. Skratka, bil sem recimo na šoli na Ptuju, Ravnah na Koroškem, pa v Mariboru, v Slovengradcu in tako naprej, v Novi Gorici. In šole so, jaz vidim, da so relativno odprte. Zdaj pa nastane nek problem. In sicer, ko recimo v tem diskurzu o družinskem zakoniku, starši zvejo, kakšen je background tistega, ki prihaja, nekateri starši, ki s tem nimajo, niso ok, se začnejo upirati. Šola, čeprav imamo mi vse, mi prihajamo na šole, na povabilo in tako naprej, naše stvari so vse popolnoma javne, ljudje lahko si ogledajo, vedno je tudi pedagoški delavc zraven, ki je del delavnice, tako da točno natančno ima nadzor na tem, kaj se dogaja. Šole se dostkrat ustrašijo, ne, in nočejo pol več sodelovati, čeprav mi ponujemo take vsebine, ki jih oni v šoli dostkrat ne. So pa občutljive vsebine, seveda spolna usmerjenost, družbena konstrukcija spola, ne vem, spolnost, človekove pravice, ne samo to, recimo ta delavnica naslavlja vse človekove pravice v enem paketu, nič ni nobene distinkcije med temi. Zdaj me zanima, kakšno je vaše mnenje, to razmerje starši, pedagoški delavci, ne, kako preseči to, da bi starši v strahu, da bi nekdo otrokom predajal nekaj, kar oni ne želijo, čeprav je to ustreza vsem standardom, kako bi razrešili ta problem, ne, ker učitelji seveda se potem hitro ustrašijo in zaprejo. Ne prideš več. In potem seveda na šole lahko pridejo neproblematične vsebine, tipa taborniki, scout in tako naprej, občutljivejše vsebine, ki pa so življenjsko pomembne in ki bi tudi tako delovale kot nek družbeni integrator, socializator, te vsebine pa ostajajo zunaj v strahu pedagogu, ki je seveda razumljiv, da bi se starši upirali, izpisovali otroke in tako naprej. Kako preseči ta problem po vašem? Vesna, zvolj. Ja, veste kaj, to je zdaj tako, ne? Slovenčki so 1500 let od tistih predslovencev, ali kaj so že bili, ne, ko so tisti Slovani sem prišli. No, to je nemška verzija zgodovine. Na, tista na gimnaziji, gimnazijska, maturanska, ne, mislim, zdaj ne vemo, kak je bilo. Ampak ne, oni so zgradili izrazito homofobičnost, ne, ker je bila preživetveni mehanizem, ne. Zdaj pač vsi, ki so bili drugačni, so bili nevarni, zato ker so bili to pač jasno Germani, ne. In zdaj sicer smo lahko 1500 let hvaležni, ne, bi rekla, homofobičnosti, da nas je etnična ohrana, ampak zdaj je postala stvar grozljiva, to je dejstvo, ne. Zdaj jaz lahko govorim iz izkušnje, ki jo imam sama za takim otrokom. Moja hčera je cerebralni paralitik, ne, ki so jo seveda jasno hoteli dislocirati, ne, pre vrtcu, pa potem šoli, pa tako naprej, pa tako dalje. Ja, po rožničnici že. Ja. No, skratka, jaz mislim, da pač osnovna stvar tukaj je tisto, kar jaz vedno pravim in to je bil pač, tudi verjetno ste brali, moj glavni pomislek zopor delovanje, recimo, ne, isto spolno usmerjenih. Slovenci so izrazito homofobični in s tem je treba računati. Zdaj, jaz mislim, da edin način, kako to lahko presežemo, je oseben kontakt oziroma izkušnja, veš, kak ti hočem reči, ne? Recimo, moja hčera je hodila v normalen razred in tisti razred, če danes se ga učitelji spomnijo, kot najbolj socialen razred na tisti šoli, ki je sicer hudo tekmovalna in vsi samo za sebe skrbijo, že takrat so, ne, zdaj pa še spoh. In ona ima še zdaj prijaznice, s katerimi, ki so zdaj prišli iz Ljubljane, ko so nehali študirati in s katerimi hodi ven in tako naprej. Jaz mislim, da osnovno je spostaviti stik.
Ne? Zdaj, tukaj, seveda, kak bi rekla, jaz mislim, da ta strah, kot ste vi rekli, pedagogo je čisto razumljiv, ker pedagogi so total prestrašeni pred vsakim staršem, ki bo prišel z odvetnikom, što je grozno, ne. Tak da, to je, ne. Ampak dejansko je, kak bi rekla, tukaj jaz mislim, da stik in izkušnja, to, da nekdo te vidi, ker jaz pač imam občutek, to sem jaz tudi povedala v intervjujih, da jaz mislim, da večina Slovencev je bila, recimo, ne, oziroma je nastrojena proti isto spolno usmerjeni natančno zato, ker ni nobenega ne pozna takega, ali pa nima nobenega takega prijatelja, veš kaj ti hočem reči, vsi tisti, ki pač poznamo, vemo, ne, da med heteroseksualci so pritišeni, pa med istospolnimi so pritišeni, pa med istospolnimi so cool, pa med heteroseksualci so cool, pač isto ti je to približno, ne. Dobro, čist isto, dobro, ne. In jaz mislim, da v resnici je to zdaj čist predsodek, ki je onkraj izkušnje, ne, tako da bi bilo to izjemno pomembno delati na izkušnji. Jaz bi v takem primeru celo svetovala, da se recimo starše povabi, ne, veš, ne. Da, ker pač zdaj tak je, tudi ko jaz recimo pridem s temi mojimi idejami na šolo, ne, zdaj tisti, ko ima najbolj problematične otroke, tak ne pridejo. Ampak pridejo drugi, ne, en del staršev pride, ne. In tisti starši, to je zelo pomemben del, ker, ker pač meni so tako rekli, ko sem jaz najprej ravnatelj, so rekli, to mora slišati moje zbornice, potem so zbornice slišali, potem so rekli, to mora starši slišati. Se nekaj kul, naj imete roditeljski sestanek, ko mi povejte. Se rekli, ne, to mora nekdo povedati, ki je od zunaj, ne, ker so pač sveš, ne. In potem smo to sklicali, seveda niso vsi prišli, ampak pridejo in s tem se absolutno začenja dinamika v šoli spreminjati, ne? Ker starši, tisti del staršev, ki ima, dobi pozitivno izkušnjo, zdaj verjetno bodo prišli tudi taki, ne, ki sami nimajo nekih posebnih problemov oziroma malo manjše probleme imajo, ne? Bodo pač normalno imeli eno pozitivno izkušnjo, s katero bodo potem pritiskali na druge starše. Ne? Tako da jaz bi recimo svetovala tu res in tu mislim, da mogoče res nočem biti pametna, no, ampak pač tako od zunaj, ko gledam, pa tudi Barbara je bila moja cimra, pa tako, mislim, ko sem se jaz ful dobro z njo razumela, pa tako, ne, to ni. Ampak mislim, da delate strateško mogoče stvari ene, mogoče malo napačno, ne, mislim, pač, jaz mislim, da jaz bi tak to organizirala, kar vi organizirate, pa bi organizirala tudi za starše, veš, ne. Ne, potem bodo starši tebe spoznali, pa če bo kdo prišel, pa bo videl, da se, no, prosim, ne se. Nič ni grozen človek, nič mu ne manjka, veš kaj ti hočem reči, ne, potem pač, ne, jaz mislim, da drugega načina pri Slovencih ni, ne, Slovenci so pač homofobični 1500 let in zdaj Bog pomagaj, ne, mislim, vsi tisti, ki nismo pač čisto taki, kot so oni, potem imamo vsi težave, ne, ampak jaz mislim, da osebni stik je edin način in dajte paralelno, veš, jaz bi naredila dve delavnici, eno za starše, pa eno za otroke, ne, veš, ali pa ne vem, presodite skupaj za oboje, ampak jaz mislim, da je bolj, da so ločeni, ker lahko otroci potem kakav vprašanja, ne, postavljajo, starših ne bodo, ne, ampak jaz mislim, da, in jaz imam starši dobre izkušnje, moram reči, da v resnici starši, če ti izhajaš, mislim, večina staršev je dobronamernih, ne, pač dobro, eni so pač patologi, ampak večina hoče svojim otrokom dobro in če oni začutijo to tvojo pozicijo, ne, potem jih imaš na svoji strani in takoj, ko imaš en signifikanten del staršev na svoji strani, se dinamika začenja spreminjati, ne. Tako da jaz mislim, da bi to paralelno nekako naredili, veš, ne. Pač to bi ti jaz svetovala iz svoje izkušnje, ne. Hvala. Drago, boš ti kaj? Ja, sej, tako, ja. Ne, to samo glede tega bi rekel, malo kar bi seveda v domu smo, pa malo kar dosti izkušen s tem. In vsake generacije, recimo, ja, seveda. Ja. Ampak, to, kar smo mi jaz presenečen, ne, recimo, ne, naše izkušnje so take, da med mladimi, ne, zdaj, beseda tolerantna je že samo problematična, ne, yeah. Ampak recimo, v tem ne vidijo problema in mi smo recimo imeli par primerov, predvsem, res je dosti ravno, ko so se mladi, ne, se pravi, ne, se pravi, vključili v dejavnosti, ne, se pravi, z temi homoerotičnimi, ne, problemi, ne, kot, ja, drugi, kao problemi, kao, ne, kao problemi. In je, recimo, to je bila ena taka sprejetost, recimo, ne, neverjetno in preko predstav, preko teh nastopov, ne, tako da se je čist izoblikovala, ne vem, zelo dobra pozitivna klima in tle nobenega problema ni bilo, ne. Mislim, da problem je res, mene kot zgodilo, ki sem zdaj že toliko star, v bistvu imam probleme z gajanjem staršev, ne. To se pojavlja. To je, recimo, ko vidim situacijo in da jaz, recimo, vedno moram presojati, kako bom vem pršel in, ne, marsikateri starši bi že a priori bil
bi me obsodil zato, ker mu nisem vseh informacij dal. Niso vsi starši primerni, da vse informacije imajo, ker se klikajo, ker ne, so pre, mislim, strahu vnašajo. In recimo se mi dogaja tako, da ko se z mladim pogovarjam, da v bistvu se zdaj dogaja, ne, da oni prej razumejo in da jaz njim razlagam, da so starši prestrašeni in da so tako vzgojeni, da more razumeti. In se res zdaj dogaja, da mladi, ne, ampak to je res zdaj se tako na glavo obrnil. Ta generacija zdaj, če to še rečem, ki prihaja, je recimo, ne, mi nekako vsi smo se naučili, da smo svoje otroke nekako učili dvoličnosti, ne, da bi jih ne, ne izpostavili nevarnosti. Ne. Ja, da bi bili nevinni. Mali pa direktno reče, ne, starše, ne, zdaj recimo eno tako zadnje predstavo imamo, ki je tako reče, ej, pa ti vidiš, da ti laže, ne, pa zakaj, ne, in mu reče, in to odpade, ne, se pravi, da zdaj starši nekako lahko doživljajo to, da sami ne vejo, zakaj se podrejo, ker podrejanje pomeni recimo to, da sistem naprej deluje. In danes pa več mladi nimajo razloga, da bi se podrejali, ker nima nič zgubiti, ker nič nimajo, ki se morajo vzeti. In to se radikalno spreminja in tudi recimo ta mnenja tega starega sveta zgublja to moč in recimo kvečemo mladi že lahko marsikateri razvije to, da razume te strahove, pa starejši pa reče, ok, ne, ima problem. Ne, mislim, da je treba starši delati, tu se jaz sredi. Ne, ne, to je, to je konstantno, ne, ker to je, recimo, sigurno imam v skupini od 28 imam eno pet takih, ne, tako jih zacakna, da imam, jaz bele figure vodim, pa da jih jaz masiram predno, oni recimo, se spravijo, ne, da. Ja, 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 razumem, ja, ja, tako. Drago, hvala. Matej pa Barbara ste se javila, pa še nemče še bil dvignal roko. Ja, aha, ja, Nataša. Ja, Nataša bila. Barbara, tvoja roka je to bila Natašina? Aha, ne, potem je bila Natašina, ne Barban. Matej, izvoli potem. Aha, Nataša, ok. Na to, kar sta predhodna govorca spregovorila, ne. Res je težko prihajati z novo vsebino, če se že učitelji niso, ali pa nekaj pedagoško zaposleno osebje, ni pripravljeno soočiti z novitetami, drugačnostmi. Potem pa imamo še to heterogeno skupino staršev, ne. In potem pride še do hujše situacije, da so otroci na eni strani skozi vse informacije, ki jih dobijo po neformalnih kanalih in skozi pritiske vseh teh odraslih v eni taki situaciji. Ja, starši je treba delati. Ampak jaz bi zdaj glede na to, da je prevezna govorila od tistih strahovih pedagogov. Jaz mislim, da je to en mit, ki se je razvil. In bi zelo rada prišla do enega podatka, koliko pedagoških delavcev je dejansko bilo že v neposrednji situaciji, ko jim je star preždel z odvetnikom. Ker ta mit se je razvil iz ene zgodbe, individualne v nekem prostoru, pa mogoče še v drugem podretjem, in se ga je kar posplošil. To je sigurno res. In jaz vam bom pa kot človek, ki se je soočal z zelo krutimi zgodbami svojih otrok in odnosa starši, povedala, da je malo staršev, ki tako grozijo. Druga stvar, ker je, ja, izsiljujejo bonitete za svoj otrok. Od nekde so jih. V mojih časih je moj sošolec nosil učiteljici sveža jajca, ker so bili kmetje, za druge pa prinesel šunko, a ni bilo to isto. Vi ste nekoliko pedagoški delavci za takih stvari spremljali. In mislim, da imamo mi en tak problem teh ustrahovanih pedagogov, ki v bistvu tudi na isti način funkcionirajo v odnosu z otroki. In spodbujajo tako vedenje. In otroci ga tudi posnemajo, ker se naučijo. To se vsi učimo iz nekih slik in vzorcev. In sprejemanje teh novitet bo, če se bomo prepustili temu mitu, vedno hujše. In formalno pa imajo vse možnosti. Jaz sem zdaj po tretjem otroku v isti osnovni šoli, ne? Ki že končuje, hvala Bogu, to osnovno šolo. In po svoje sem vesela, da ni več četrtega pa petega, ki bi šel na to šolo, ki bi šel absolutno na drugo šolo, že zato, da ne bi imel ja, te zgodovine, zgodovino, ja. Vam moram povedati, da v razponu 12-ih let imamo otroke, se je prišla do tega, da zdaj že vsake teden trikrat nekaj listke za to, ker se šola otepa odgovornosti podpisuje. A bomo mi v mladinskem delu dajali za udeležence, ki gremo z njimi na izlet, staršem podpis. Podpisani ta pa ta, se strinjam, da gremo v otrok ta pa ta, za tem pa tem tja in prevzemam odgovornost za to. Pa lepa vas prosim, če moj otrok gre z veseljem nekam tja in vem, da gre z nekim namenom, ki njega veseli, moram vzeti za kup to, da se nesreča tudi lahko zgodi. Ampak ni nujno, da je za to nesrečo vedno vodi odgovoren, pa ga je treba tožiti, pa dogat spraviti ob vse.
ta zgodba se nekako širila. Ja, to je zdaj odvisno, veš, v katerih okoljih. Na vseh ljubljanskih šolah, ko sem jaz bila, so že imeli to izkušnjo. Ne, medtem ko zdaj v Pohovem gradcu ali pa recimo v Pišecih, ne pa ne. Ne? Tako da to je pač... Živi poslovodeči, moram povedati, ne? Ja. In tudi nekateri starši, ki se to sugerira, veste, in meni je zelo žal, eno suverenost pa avtonomija. To je pa res, to je pa res, to je pa res. Mi v domu smo vsaki dan na tapeti, da nas lahko obtožijo spolne zlorabe, pa nasilje, pa ne vem česa. Ja, na tam še. Pojasniti neke situacije. Naj otroci niso padali po stopnicah, so, verjetno, če so se spotaknili. Pa so se spomnili, da bova sama sebe tožila. Samo problem je v tem, veš, da zdaj ne moramo ti starših že težko primerjati z nami, veš. Ja. Trol. Zdaj, en kup staršev že zelo težko primerja. Aco je včeraj rekel, je bil na tem, veš, prosnik. Je rekel, da je razložil, zakaj je šel v penzijo. Je rekel, da mi je imel 41 let delovne dobe pa to, ampak da ni šel v penzijo zaradi tega, ker bi se pač naveličal dela, ampak da zaradi tega, ker je prvi začutil, da oni starši niso več sogovorniki. Da oni so dejansko hodili k njemu, ga izsiljevati, da bi on neke bonitete za njihove otroke, bi rekla, pač izposloval, ki jih sami niso mogli, ne. Tako da zdaj, starši so se zelo spremenili tudi, ne, pač odvisno, nek segment zelo, ne. Zdaj, dejavnost oficirala, obstaja resna nevarnost, da bo vključevanje v mladinsko delo postalo tudi oblika izsiljevanja nekih stvari znotraj sistema. In moramo na to zadevo se že v štartu malo prikazati, če se bodo kakšne bonitete, reference, recimo, definitivno priznalo znotraj šolskega polja ali pa vsebine obveljavljajo, moramo biti tu zelo mogoče pripravljeni na to gradnjo nekih drugih osnov, ker hitro lahko pride do tega, da bomo pridobili populacijo, ki bi imela neko rekla željo po afirmiranju znotraj tistega formalnega, kjer pač mora priti ena od tistih 3, 4 ali 5 kategorij. Jaz sem prej malo heco napovedal, da bom 15 čez 5 končali, ampak smo že 10 čez 5, ne. Zdaj, Matej, izvoli še ti. Potem, če kdo želi, imamo tu ene magnetke, modeli izobraževanja za mladinsko delo, si lahko vzamete. Bej, to moram razdeliti, mi je rekla naša... Moje skrb vzela, če zdaj ne malo... Aha, ja. Fajn, praktično, za hladilnik, gor pa tak, ja, izvolite. Matej, prosim. Ja, jaz bi se navezal na to, kar si Mitja rekel, glede manj problematičnih tem, da jim je odprta pot do šole, recimo, ja, malo problematična tema odgovorno državljanstvo, ne, pa pol prideš na šolo, pa je vse v redu, pa zvejo, ne, na mladinskem ceku, kot sem še delal, ne, da imaš prostore v cerkveni stavbi, čeprav jih plačuješ, pa najemaš, ne, pa da imaš, recimo, da si tudi malo zraven pri oratoriju, ko se mol, a ne, pa si tudi izločen, pa je zelo neproblematična tema, a ne. Podobno tudi zdaj, kad delam na socialni akademiji. To se pa neformalno je stvar zelo podobna. Ne? In recimo moja žena ima izkušnjo taborniška revija, knjižnic, moja žena dela v osnovni šoli. Ne? Je bila taborniška revija v knjižnici, čisto normalno, pa ne se moja žena skavtiča, lej tok, da bo še bolj, ne, še eno zraven, ni šans, ne, skavtič pa ni. Ne? Dve nevladne organizacije, obe dve članski, društveni, na zelo podobnih vrednotah, ena ja, ena ne. Ne? In zato je moja teza, da, ker čisto iskreno povem, pa lej, jaz te lahko zdaj objavim, ni problema, ampak na polju teh mejnega diskurza, kjer imamo zelo različne diskurze, v bistvu je vse malo nevarno, da da v bistvu vstopamo v javno in otroke, v bistvu prav je, če se pove pa tako, ne, ampak mogoče je sfera ta sredna, te civilne družbe, veliko bolj primerna za te mejne diskurze, ki še niso čist v družbi uveljavljenja. Ja, ki niso destigmatizirani. Pa tvoje, pa ne govorim zdaj, kaj je prav, pa kaj ni. Ne? Ampak da za te mejne diskurze je bolj civilna družba, javna sfera je pa za tiste, ki so že 95% neproblematični. Jaz vidim mejnih diskurzov, ker ti diskurzi, ki recimo vsaj jaz predstavljam, so v Evropi popolnoma. Ja, sam veš, to ni Evropa, se veš, tile slovenčki, to ne je tako malo težko. Ja, pa se jaz tudi. Ne. Ja, to ni. Jaz učim pač recimo od človekove pravice, ta delavnica o diskriminaciji,
Ne, če govoriš recimo o spolni konstrukciji spola, pa to ne. Tega ne snimam, to je bilo nekatero. Eno, jaz sem mislil, da si s tem povezal. Jaz recimo delam delavnice, ki nastavljajo vse oblike diskriminacij. Delamo tudi homoseksualnost, ampak je pa navadi, da se delamo na kolegnica. Vse to, tudi pravi neformalne mreže. Ker se pogovarjamo na to temo. Tako da, meni se zdijo to ne, vse si so obči, ja. Pa uni so tudi obči, kot sem jaz govoril, ne, ampak... Družbena konstrukcija spola je pa 30 let že zelo uveljavljena, to ni neč... To je, no, mislim, del izobraževalnega sistema, ne. To so šola obči, tako, ja. Na fakultetah. Ja. To je stara zgodba, 30-40 let. Sam je pa to, veš, še to bi jaz rekla, vi morate razumeti, da pač tisto, kar je problem pri Slovencih, je, da ni odprtega formalnega prostora. Praktično celo slovensko družbo obvladajo neformalne mreže, tako v enem plemenu. In potem, če ti si zunaj neformalne mreže, si uriti, ne? Vse jaz isto zunaj neformalnih mrež, ne? To je konc, ne? Zdaj, to ni primerljivo za zahodnimi družbami, ker neformalna mreža posameznika je zelo malo socialen prostor, recimo tako, da imaš jabolko, pa recimo neformalna mreža eno tisto črno piko pač pokrije, potem imaš pa poln, ostala jabolka je prazna, tam lahko ti, tam imaš ti socialen prostor, ne. Medtem ko zdaj pa ni to, ne, tu pri nas, pri Slovencih pa ni, pri nas pa cela, tista pika je cela jabolka, ne. In tako da jaz, ja, to je problem, ne, tako da jaz mislim, da tu bi morali tudi vi res neformalne mreže uporabiti, veš kaj ti hočem reči, vsi ostali uporabijo, zakaj ne bi vi. Veš, tako bi te rekla, ne, pač to zdaj pomeni preko prijatelja pa tak, ne, mislim, ampak, ne, tak je, tak Slovenci funkcionirajo, žal, ne. Ja, ampak pol ravno pristajamo na reprodukcijo tega diskursa. Veš, kaj je, samo, gled, ti zdaj imaš dve možnosti, po mojem, ali, jaz tega sicer ne uporabljam, nikjer, tudi pri mojih čerin, ampak zdaj recimo ravno, ko gledam isto spolno usmerjene, ker se meni zdi res škoda, da stvari tako tečejo, kot tečejo, recimo, jaz mislim, da pač moraš tek tak preko tega. Zdaj imaš ti recimo neke prijatelje pa znance, ki imajo spet neke starše pa sorodnike, pa tam lahko nekaj organizirate pa tako naprej, ne. Jaz mislim, da je to treba izrabiti, ker to tako pač Slovenci funkcionirajo. Prvič zaradi tega, ker boste imeli večjo stopnost zaupanja in drugič zaradi tega, ker boste nekaj naredili. In s tem, ko boste nekaj v praksi naredili, bodo eni predsodki padli, razumeš, ne. Zdaj, ta je treba pač domino po domini predstavljati, to tako je pri Slovencih, jaz ne vidim nobene druge možnosti. Ne? Seveda, lahko se ne strinjava, da je to vredno, ne? Mislim, pač, ne? Ali narediš to, kar je možno, ali ne boš naredil nič, ne? Ne? Ali pa nekaj vmes, ne? Ja. Oziroma, Barbara je že šla, ne? Ne? Še enkrat lahko loviš. Ja, ja. Če ni konec, potem... Če ni dobro, še ni konec. Ja. Ja, se je dobro, če pa na koncu ni se dobro, pa še... Na koncu bo vse dobro. Dobro, jaz mislim, da na koncu bo vse dobro. Ja, če ni dobro, pa še ni konec. Ja, hvala lepa. Jaz mislim, da bi lahko še nadaljevali, ampak nekak, vidite, trol nas je klical, video nas je klical, zdaj nas kličal gori iz tam, iz pisarne, da moramo priti na zaključni del in tak. Torej, hvala lepa gostom, Janu se bom jaz opravičil, ker ga ni bilo, ker ni on kriv, ampak sem jaz kriv. Jano, kakorkoli zdaj ste se zbila. Hvala Bogu, jaz se še kar naprej učim, meni še jedno živi otrok. Ima pravico do napak, ne? Ja. Ja. Torej, želim vam veliko zmot v življenju in tako od starim partizanskim pozdravom od poraza do končne zmage. Uh-huh. Živjeli.